ti ki si znan, kaj misliš, da je dobro, da hodiš ali pa da imaš zvezo s Fenico? Tukaj bi mogel priti naš jingle, samo ga še nimamo. Let's go! Dober dan, dobrodošli nazaj, najboljši podcast slovenčani, podcast, like, comment, share in subscribe. Danes z vami je Rimanič, Jure in Jure, koga imamo danes naši desni? Oh. Danes je z nami en zelo znan slovenski stand-up komik. Tin Vodopivec. Dobrodošel na obali. Ej, super, super. Nisem občudoval to čudovito okolje, tukaj škofi, kjer so same lepe hiše. Je prav, je rekel, da ga spominja na Toskano. Tako da naš studij je v bistvu v Toskani. Ja, ja. Jure, Koski. Pa v redu, ne vem, zdaj pred podcastom sem malo slabše volje, zdaj, ker si mi nekaj povedal, ampak... Že eno slabo novico. Ja. Bivša noseča. Jesus. Matej ga je takoj zamoril, ali, ko prej bi tako dobro volje, pa vam Matej pride z biznis predlogi. V redu sem, kečem. Ti? Fanta, meni se je nekaj zgodilo ta teden. Bil si na fitnessu. Ja, to tudi malo me roke bolijo, ampak... Kaj vidiš, kaj je razliko? Ja, počasi, Mona, počasi. Ne, šel sem zdravnici, imam eno novo zdravnico in rekla, da je v leti, ki se nismo še videli malo, da vidimo, kakšni smo, kakšen čekam. Prav je rekla član v leti. Čekaj, dejansko te je klical od zdravnica. Ja, sem dobil na dom, kao da se moram pač prijaviti k njej, da moram priti in potem sem še klical ljudi pač prije, da se spomnim. Kaj si mi kakšno rektoskopijo ali kaj? Počasi. In mi tako, koša kome, kašen check-up, naredimo in je rekla, dej, da te pregledam, ne? Ti pač lahko dam prst v rit. Dejačko rektoskopijo. Ja, mislim, ni bila ta to, jaz sam pač pogledala, jaz, mislim, lahko, ne, sam pač, probal sem biti zabaven, ki sem sigurno, bi bilo akor. Da je bila zdravnica. Ja, je bila zdravnica. Je rekla, ja nič, se boš v legu, skrču noge in pač... Ona daje rokavico gor in sem rekel, lej, samo ne me požgačkati in ja, sem bil zelo ranljivi poziciji in pač vzela prst in malo... Zakaj bi naredila random ti ne, pregled? Zakaj, ne, rekel sem, da malček me boli nekaj kusim, ja. Sem rekel, po moje ni nič hudega, je rekla, ne, pa je pogledala vse štima, ni nič hudega, ampak ja sem rekel, zdaj zadnje čase, ko kaka me malo ritka zaboli, ampak ni nič hudega. Je rekla, dobro, ki ti lahko dam prst reči, sem rekel, piš, da ja, mislim... Prav s tem je zrazoslovujem tudi. Ja. Meni je to smešno, pač, ki je bila, ne vem, neke te izraze uporabljala, ali ti lahko pregledam, ne vem, pač, danko in to je smir, pač prst mi boš dala vriti, reči, če ti lahko dam prst vriti, jim dala prst vriti. Tako da... Je to, kaj pol ti rečete neke, ja, manualno... ja, uno, what, kaj... ja, in ti si tako... Manualno analizo. Prst vriti bom dobil, tako da... Moja bivša je hotela vedno, me ček sem provat mi dati prst vriti, vedno sem bil ne, rit je zadat stvari ven. In... Se strenjam zdaj s to trditvijo. Zdaj si v bistvu gotovo neki nogo vseb. Res da mi ni pa... To res ne paše, stari. Aha. Pač. No, mi da se ne strenjava. Lej, kapo dol unim, ki dobivajo vrit. Kapo dol, respekt. Kapo dol. Kapo dol. Tako da, ja, moj teden je bil tak violated, no. Če bi lahko rekli. Da, čeprav jaz to zvenjalo tako, kot je poklicala in ti specifično rekla, ti bom dala prst vriti. Tako si ti to predstavil na začetku. Ampak v bistvu si ti rekel, če ti lahko pregleda. A ne, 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 nisem rekel, na te mi prst not. Rekla je vse redu, bo, mogoče malo ritme boli. A, ma dobro, da bomo pogledali. Sem rekel, raj, že ki smo tle. Mislim, gleda se z očmi, gospa zdravnica. Sem prav, pokaj te ne dve, tri fore ima je hotla biti resni, pa še dobro bom bili resni. Ne, v tem okolju je ful težko biti ful smešen, zato ker je, jaz se daj tako na, v lekarni že, ki te reče, imate našo kartico in si tako nekaj hočeš nazaj smešen, ja in sem tako mrtva faca, jaz sem. Počno, res se jim ne da s tabo, ja, ono, pač bež stran, stari. Ja, daj, ja, bež stran, ja. Lej, zadnjič smo pozabili našemu gostu, da člani škatlo vprašanj. Tokrat sem rekel, ne smemo pozabiti. Tako da bomo začeli s tem, kaj da malo, okay. malo pogledamo, kaj lahko potegneš. In škatlo vprašanj. Ali lahko postanete glas slavnega človeka ali risanega junaka, tudi če je slabo? Znaš koga ponašati? Ma ne vem, mislim... Znamo ponašati Rimaniča. Znamo ponašati Dober dan. Vlada Kristina, znam, neki se trudom na to. Vzemo zdravo, kak je, znamo smo šli, to smo zdravo na prike mire, znamo pa, smo ironili na kitaru, da smo pili.
Dobro. To je vse. To je vse. Kaj imamo vlada, tako resline na podcastu. Čižda, to pa je, ne. Jure zna Marko Žerjala. Ne, znam ga zdaj tako. Dej pali ga. Ma te ne varno, zdaj si me resta on the spot, ne vem. Tle moraš sam ta neka, kao on ima dosti glasovnih. Dej, venga. Ne, ne moram ga zdaj upalit. Dobar dan. Jaz sem Marko. Ko je kaj biti komik? Ej, spani in paci. Je kot vsaka stvar v življenju. Ne, mislim, nekaj začneš, pa misliš, da delaš zato, ker nekaj rabiš in potem gotoviš, da v bistvu tega ne rabiš in potem si že toliko časa not, da. Da moraš šiti ven. Ja. Ne, kaj tudi, najprej jaz sem mislil tako, to bomo spremenili na svet, ker, s komedijo in pa ljudje, ampak pa tak, ti tukaj prideš domov iz predstave, si pač spač doma. Pada ti kortizol, sicer stres, mogoče pritisk, ampak doma je življenje isto. Ni tako, da zdaj mi nekaj ful spreminjamo svet, misliš kao s svojo neko. Sam sebi si ustvarjamo neko vrednost. Ja, pa tudi te... Mislim, folku si polepšal večer. Ja, to je neka pozitiva. Mislim, pa dejansko so zdravstveni učinki smeha. Zdaj so delali neko raziskavo, da so dali eni skupini neke turistične videe, drugi skupini pa komedijo in so potem merili pač življenjske funkcije in so ugotovili, da so imeli ful manj stres. Mislim, kortizol dejansko padel, pritisk, ta krvni tlak. Torej, smeh je pa zdravje. Dejansko je zdravilno, ja. Sam pač za tist trenutek, ne, tako kot da bi šel savno. V tistem trenutku so neke bonitete. Mene je potem to v enem trenutku začel motiti, da nimam nobenega učinka za res. V bistvu ti si zdravnik. Zdravnik, ja. Kakšnega učinka v smislu? Kaj bi parat? Ja, tako da bi kaj neko sporočilo dal ljudem. Ne, ful težko ga daš. Tako da. Še posebej v stand-up neki tako, kaj ti zdaj pametuješ, če bi ti zdaj neki bil tako, dejmo biti bolj, dejmo plačevati davke, to je dober za državo, za vse nas v resnici. So si tako, pa kaj misliš ti po kod ima, ne vem. Mi se hočemo smejati. Ja, kod ima on. Mislim, on definitivno je zdaj že tako daleč, da si lahko privošči včasih nek. A ne, da tudi ljudje jih zanima, kaj ima on zapovedati. Viš, meni pa je to, ta zadnji njegov stand-up mi ni bil lik dobro samo zaradi tega, ker je preč tako govoril mnenja, kot pač bil zabaven. Ja, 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 sej. Dej boj smešan, ali šu. To je v bistvu glavno pravilo stand-upa je tako, sam ne bo smešan. Ne? Mislim, zdaj pa, če ti da res rata nekaj zapakirati, da bo neko mnenje, pa hrati še ful smešno, top, ne? Sam je tako, vedno taka tanka linija, da si ta nek pridiga, pa nekdo, kaj je zabavno. Ne? Kaj ti si lahko nekaj pridiga, mislim, da pridigaš, ja, morate tako v life delati, pa je tako, kaj pa ti veš? Mislim, se vsak ima svoj life, ne? Se ne ja, moreš posplošiti. Mislim, meni se zdi, da jaz zdaj ful sem se probal, na začetku se mi zdi, da sem ful preveč hotel ugajati, sem se ful trudil biti tako všečen, ne vem. Komik za vse. Ja, pa je pol v ene trudko mi je en celo rekel, da sem pahor slovenske komedije. In pa sem tako, kaj, da nimam hrbtenice. ne, ampak ne tako, da kao sem tako likeable v smislu, da hočem kar vsem. Ustrejaš to bistvo nekako, ja. Sam zdaj pa se ful bi rad tako, pa že ti poješ v svojem lifeu, tako, ne vem, pa zasrel sem stvari, a ne, debil sem včasih, in pol iz tega, to smešno pol. Ne. Resnica, ne? Ja, resnica. Koliko let si ti že v temu? Ja, preveč. Mislim, tako, 2006 sem imel prvi nastop. Oh, fuck. Ampak takrat je bil stand-up še toliko ne razvid, da v bistvu spoh, to smo imeli tako 3-4 nastope na leto. Tako da pol 2007 smo se nekaj borili, se začeli. 2008 sem pa v bistvu nehal delati druge stvari in sem se posvetil stand-upu. Tako da to je... Tudi dveh letih je zrastlo, tako? 2008. Ja, iz 2006, ko si začel, na 2008 v dveh letih je... Ja, mislim, zrastel je tako, da kar enkrat so se začeli neki nastopi, tam neki mladinski centri, televizija, kar TV3 je klical takrat, ja bi imel stand-up na televiziji, jaz sem imel tako 20 nastopov v življenju, pa sem že kar na televiziji, ne? In flex. Tudi oni niso spod znali snemati, so bi tako, publika bi tako 300 metrov na drugi strani, ne, tako, ne, ta publika mogla biti tukaj, ja, dobra ideja, ja, sam zdaj pa je prepozen že, ne, tako, ja. Je že sedijo. Ja, zdaj si že tam, ja. Pa tako, ne bi njih mogli malo zvoči, da se sliši, da se smijo. Ja, se res, ja, to je tudi dobro. Da. In tako je, oh, Jesus, to bo katastrofa. In pa je res bila dosti. Mislim, tako pa se sliši enega izdaljave. Ha, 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 ha. Šlo odmev, ha, ha. Ja, ja, ja. In pa ti, ko gledaš doma. Je bila publika dalje, če ti nisi bil zbaven. Ja, tudi to. Mislim, jaz sem bil tako čist po sram povedano po domače. Pa tam je bil Jan Presenja, gost vdaje. In tako je skrtom, ha, živjo. In tako, mislim... To ste dali med velike ribe. Ja, ja, ker to je bila dejansko prva vdaja, to je bila vdaja sproščeno z Marleno. Marlena je imel vdajo oziroma imela in je tako v bistvu bil nek poskus, pa kao še stand-up, tako kot late night show, in, ampak mi smo bili tako čisto zeleni in tudi produkcija je bila zelena. No, ben ni vedel spod, kaj se je točno. Koliko si bil star?
24. Mislim, jaz sem kar dosti pozno začel, če zdaj pomisliš tako. Moj prvi nastop je bil ja, tam pri 24-ih, 23 mogoče. A ne, ker v bistvu tako danes mulci že začenejo pri 17-ih stand-upov. Samo se mi tako zdi, da nimaš kaj povedati, ker si še tako manj. Ne, bistvu se ti ne zgodi toliko. Kaj pa ta učiteljica ti z uslovenščino. Jo, od jutra mto pišemo. Ja, drugo ni tako iskreno, pol, če se izmišljuješ nekaj zgodbe. Ja, pa ne more nekdo, kaj 17 biti govoriti, nekaj, ja, veš, kaj je ženske. Ja. A misli, mali fuka. Ja, razen če je tako nek, ja, te ženske, ne, imel sem eno punco dva tedna in to je to. Ti si pol zareč eden od veteranov tle na sceni. Mislim, ja, iz tega vidika kar, ja. Kdo so bili še s tabo? Ja, mislim, v ene trudku se mi zdi, smo kot ene gobe, podeživ, začela rast. To se je začelo, najprej so bili te neki torrenti, pirati, da smo sploh videli, kaj je stand-up, ker predtem si mogel iti prav v Ameriko kupiti kaseto VHS, prideti nazaj, da si gledal stand-up. Pa pa začel YouTube prihajati in kar enkrat neki klipi, pa tako. In ja, Perica Jerković, Vit Valič, Pižama, pa ta neka ekipa, težki, pa mislim, tako smo bili pa ena skupina komikaze, pa pol Klemen Bučan, ki so skupaj začenjala. Tako, mislim, takrat se mi zdi, da se nas je bo kar nekaj, pa pol v Mariboru so bili ta nekaj ekipa, Martina Ipša, pa pol na Primorskem, pa če Perica začel delati v Ljubljani Vit, v Nagorenskem nekaj mi. Tako, kot kar tako najdel smo se, no, vsi naenkrat. Tako, kot zdaj, ne vem, podcasti tudi, ne, nastajajo. Ko gobe? Mislim, ja, dejansko, ne, prej sem na WC-ju videl, da imate neko nalepko iz Krškega, tja, Kevdar, ne, in tako, veš, Krško, pa tam, pa tle, pa škofije, prid, tja, tako, ful, mislim, meni je to super. Si bil že na dosti podcastih, tako drugače? Mislim, zdaj sem se odločil, da je zdaj mogoče čas, da spet kaj pridem povedati. In ti skečer paš, zareč največ. ja, ne vem, tako iz posod, dejansko. Mislim, tako nekaj slišim, nekaj vidim, nekaj preberem, nekaj doživim, tako včasih, tako, kaj sam poslušaš, ko se dva pogovarjate in si tako, aj, res, to se tudi meni zgodi. Mislim, tako nek problem, ki vidiš, da je potem skupen, da bi lahko imel nek moment, da se poistovetimo, a ne, če ne vem, zanje sem jih videl, kaj en kazal slike na telefonu, pa je bil tako, ne, id predaleč, a ne, veš, ko imamo vsi pa tako, tako je, kada še imamo telefon, si tako, uf, pisal, zdaj imam sem malo živčen. Ja, samo to je raz tako? Ja, ja, in sem pa bil tako, to se moram zapisati, a ne, tako, ka pol, ne vem, tako, ne id nazaj zdaj s tem, a ne, nekdo tako malo gleda, ej, gled, kako je bilo v Afriki, in pa, ampak, ja, te, da sem pa ne, a se lahko imaš na iPhoneu, daš na tisto private photos. A ja, da daš prav... Lahko daš pravi fotos. Ja, sem to že fulenga dela. Da ja, sem mi se povedal, ja, ampak sprot, lahko morš, daš, ja. Ja. Mislim, če imaš dašne slike na telefonu... Ne, se ni načas, da sam, ker že začneš... Jaz sem slikal slone, afričane slone. Ja, njo v banji. ne, ampak je res tako, da si... mislim, tako te stvari, ki se lahko... Te relatable momenti, ja. Pa če ti nekdo reče, ne idi predaleč, ker te ne malo potegne, da bi poskrolo še malo dlje. Ja, ja, to je itak, ja, se za tega si dej mi ta telefon. Ne boš gledal. Vse je dost. Vse si videl, to je Afrika. Jaz kakšen krat vem, da tri slike naprej je to in mušten, koliko krat je šel on in če misliš enkrat, beži stran. Ja, ma če že poskrola četrtič, možno do dva prid. Sam, mislim... Also vidi se spodaj, ona galerija. Ja. Mu moraš najprej stisniti na sliko, da onega ne vidi. Kako se sočiti s tem, da pač moraš iti pred publiko in provat, ko imaš že neko ime, ki pričakuje, da boš zabaven in pol nisi? Ja, ja, to je malo je pa tega pritiska. Mislim, sam sebi ga tudi daješ, ker tudi imaš nek občutek. Mislim, jaz dostkrat potem, ko probavam nove fore, nočem, da sem napovedan tist dan. A ne, tako da je recimo nek večer stand-upa in zdaj, če jaz nisem napovedan in sam pridem pa rečem, ej, zdaj sem probal neki bi rad probal. A če dobro je bonus, če ni dobro, ja, itak tako, niso tlezate. Ja, itak niso prišli zaradi mene, niso prišli, ni na boju zdaj. Mislim, mogoče bodo rekel, ja, ta pa danes ni bil tako dobro. Sam, ja bi ga se rekel, da bo probal. Ne. Če pa je tako, ne vem, solo show, spektakl in pa ti prideš, haha, ni, a ne, nekaj probavaš. A to je drugo, ja. Ja, ja, tako da je vedno, mislim, na začetku se mi zdi, sem imel manj tega pritiska, ko sem začenil, sem imel itak feeling, ja. Jaz bom to probal in pa, a nekaj sem se smejal, a ne, sem, v bistvu vse je bilo bonus. Pa s časom potem čutiš tako nek pritisk več, tako, kao, jaz moram biti dober. Je full social media in tega in pričakuje se in ti pravim, kako si da ta pritisk dol? Veš, naprimer, zdaj jaz bom tebe, ti si rekel komik, jaz tebe vidim in tako, si full shit in pol drugi sliši in ta bo spet. Fuck me, veš, koliko krat dati priložnost? Ja, ja, težko je, mislim, se zaradi tega je bilo nam na začetku mogoče še lažje, ko smo začeli na takrat
na začetku 2008, 9, 10, niti ni bilo social media tako močno, da bi karkoli neki klipi krožili, niti, mislim, takrat spoh Facebook niti še ni imel možnosti video, niti pol ni bilo še Instagram, ampak hočem reči, da smo pol tudi, ker nas je bo tako malo, smo tudi več nastopali, vsi smo si pomagali, ti si nekaj zrihtil v sevnici, pa si povabil še do 3-4 kolege, zdaj pa je tudi tako, ker nekdo začene, je tako 3 minute imaš. Pa če nam smešen, mislim, bod smešen, če nekaj pa je dol hitro. Ful je več pritis na mladih, da takoj mora biti dobri, ali pa tudi, tako kot si rekel, nekoga gledaš, pa pa ni dober, ali pa vidiš en klip, ne, on meni ni. Sam se tako je tako vsaki, ne, ful je več te neke... Se po eni strani je dobro, ja. Ker tako se brusiš, ampak... Pa se imaš bolj trden. Specifične večere za testiranje fora. Jaz sem hodil v desetko, tam so testiranje. Jaz pa nekaj prišel Bergant, tako me v listek povel foro, okej. Okay. prečrtal. Ok, še na fora, tako prečrtal. Ampak po drugi strani, jaz sem pa isto slišal, da pa me en prišel pa je rekel, ej, znam, sem bil na en stand-upu, pa je Bergant bral z listka. A ne? Ja, ker je pač testiral nove fora. Ja, ne, mene to modo, on bere z listka. Da je razum koncept. Da si plačal 4 evre za šovo, da si prišel gledati. Če bi open mic, mislim, zdaj, ker on očitno še širi to naprej, da sem govoril, da Bergant bere z listka. Da bere z listka. Fucking Bergant, stari, nekaj bere z listka. Ne, ampak, a ne, vse logično, mislim, da moraš nekje probati, a ne, pa moraš dobiti, mislim, zato je super imeti to možnost, da lahko probaš, pa tudi mogoče narediš kak šov, ki je sam temu namenjen, ej, danes bomo sam probavali. Angleži imajo celo eno tako foro včasih v enem klubu, da nekaj, če ni dober, da neko zaveso tako pobožaš in pa so si kao, ok, dobro, ajde, truce, a ne. Ne zamerijo pol kao, tako si sam tako, ok, to bo za nič. Ja, ni še tako niti verjetno razumljen stand-up dobro v Sloveniji, ne? Vide ne loče, da je neki, ne vem, open mic, neki test, neki pa šov, neki pa, ko se reče, ono, ki je na koncu, veš, ki dajo na Netflix, special. Ja, special je pa special. Vse zbrušene fore na kupu, ne? Ja, to je kao, zdaj, ja, the ultimate, ja. Čeprav Američani še grejo še dlje, oni snimajo 3 šove in pol video, kjer je bil najboljši, ali pa celo režejo, ja, ta del iz tega, ta del, a ne, tako 3, ne vem, v istem večeru 2, pa pol na 7 dan 2, 4, ne? Mi pa tako smo, ono, ok, jaz smo nard zdaj za to ekipco in tle bomo snimali in kar bo, a ne? Ja, vse Slovenija pač ni. Ja, ja, vse. Da se naredi samo sebe, da može biti raz že ekstremno dober. Ne, mislim, spet odvisen je, obstaja ta ena teorija, ki je en angleški komik začel, Stuart Lee, je rekel, da ti rabiš v bistvu 10.000 fenov, ki bojo enkrat na leto dal, ne vem, 10 evrov. Ja. In to je pol 100.000 evrov. In tudi, če daš pol za stroške dvorane, promocije, ti še vsem stane 50.000 evrov, to je res dober life, 50.000 evrov na leto. A ne, pa sam enkrat ti rabi človek prideti. Ne rabi nekdo hoditi vsak teden, ampak je tako, prid enkrat pa daj 10 evrov. Se da to pri nas? Mislim, dovolj ljudi je, ne? 10.000 ljudi, če je nek, ne, poprečil Slovenija dvorana, je 250 ljudi, recimo, neki dvoran. Se pravi, ti za 10.000 šabeš 40. Veš, kaj narediš? 250 po 100 evrov. Mislim, to pa noro, ja. Mislim, ali pa razprodaš tožice. Razprodaš tožice, 13.000. To pa en stand-up komik ni še nič razprodal neke takve velike dvorane. Ne, Lado Bizovičar. A ja, zdaj je bil, zdaj je bil, samo je imel nek šov neki, ki nisem nekaj bolj... Ja, ne lih sem dapo. Jaz bi rekel, da bi to variety, ko sem se izrazil, variety. Variety of specialties. Pravna glas je bil gor. Variety, nek ta, nekaj bo in tako glasba in to in stand-up in uno in vse, tako. A to je cela predstava bolj. Predstava, ja, ja, vse, super. Mislim, ga podol, ne? Nekaj se tudi Stožice, mislim, jaz nisem tako fan velikih dvoran, nasploh, tudi za stena, mislim, tako, ker so stena komike, ker ti tak pol ga gledaš gor na zaslonu in to je isto, kada ga gledaš tle na zaslonu in se kar, zakam, ok, pač okrog tebe se zdaj vsi smijo, doživetje je, sam še vedno ga gledaš gor in si tako, in tudi tako si daleč, tam, ne vem, jaz, ko sem bil Stožice na Lado, to je bil on tako, a ne, jaz sem ga večinoma ga gor gledal, pa tako malo gor, pa, a ne, tako si spoh, je neko doživetje, tam si, a ne, sam spet. Se se smejali ful ljudje, mislim, bilo tako ja, ful. Dobro, super, mislim pa itak, se ta, to je predstava sicer, ki je že nekaj časa tudi imel, pa jo zdaj imamo vrnil, pa skupaj z gosti, tako da sem že gledal veliko stvari, ampak mislim, res je ful bo v nulo dodelano. Spiljeno, ne? Ja, res, tako, Lado je res to perfect, kar se tega tiče, da tako zbere najboljšo ekipo, zbere tako vse, mislim, da vse štima, režiser je perfect, ekipa je perfect, on je super, tako v nulo, nobenih napak, tako da bi tako en pozabil, da more na odr, pa nekaj tako, mislim, vse je v nulo. No. Kdo je tebi tako, kaj najboljši na sceni? Mislim, jaz... Kdo rad spremljaš, evo, da ne rečemo najboljši. Mislim, tako, v bistvu sem z leti opazil, da ne, med stand-up komiki v Sloveniji, skoč smo prijatelji, kolegi, a pa hkrati smo si konkurenca. Ne? Ja. Tako da ful je,
težko imeti prijatelje med stand-up komiki. Tako, jaz sem na začetku mislil, mi smo prijatelji, samo nismo čisto zares prijatelji, zato ker vse je ta nekako... Sodelavci. Ja, mislim, ampak konkurenca hkrati, ne sem sodelavci. Ali što je tako, da ne vem, so sodelavci, oba... kdo bo videl, kdo bo dobil povišico. Ja, vse je nekaj. Ja, tako, da so oba, ne vem, v prodaji in zdaj malo tekmujeva, kdo bo več prodal v firmi, a ne, tako, ali pa v marketingu. Kaj ni to motivacijsko malo? Je, vse je, sam, a ne, opazil sem, tako, da je ful težko, tako, da, ne vem, recimo, da bi ti zdaj rekel, da si jaz prodal Stožice. Jaz, kot tvoj kolega, bi tako, bravo, bravo, ja. Smrad. Ne, super ti prošel, ne, fajn. Mislim s tem, ali razprodal, če ima nekaj te pocem fore. Mogel lahko jaz tudi, ne, sam, če sem samo pač nisem hotel. Ja, jaz nisem hotel. Ta slovenska nevoščljivost, ja, ne. Sam ne sem slovenska, dejansko to po celem svetu. Jaz, ko sem bil v Angliji, za vse une, ki so bili uspešni, smo tam, ko sem bil v klubu, so bili pač tako komiki klubski, a ne, in un, ki je bil že na televiziji, bo tako, ja, on krade fore, on je brez veze. A ne, tako, ko je se ful, ne, Michael McIntyre, on je ful dober. A ne, on tako neki, to je vse že videno, on je hack, ta izraz hack je tako kao, da nekdo, ka, ja, sam ja. Stvari, ki so bili že stokrat povedane. Tako. In sem bil tudi takrat ful presenečen, kao, a vi tudi, tako, vi ste tudi taki. Vi ste žleht. Ja, ja. Samo to je ta nek coping mekanizem, po mojem, ne veš, da če ti ne uspe, pol se sklicuješ na to, da veš, na zunanje faktore, na mesto nase. Ja, ja. Sam se, časi so res zunanje faktori, a ne, ker pač ne, samo en lahko vodi tisto vdajo v tistem trenutku, a ne. Ne vem, takrat, ko smo mi začenali, pač Vid Valič, pol dobu, Slovenija ima talent, tisto prvo sezono, in to je tako, a ne, mi smo bili tako, tudi, vsi se borimo, ne, in pa kar enkrat je on tle, a ne, po prepoznavnosti, in tako, fuf, je poletel, a ne, in kar enkrat je bil stand-up, je bil Vid Valič, samo on je obstajal, a ne, v čeh ljudi. Kar je bilo posledično, jaz takrat v tistem trenutku smo bili vsi tako malo nevoščljivi, ker pa je tudi on, ne vem, Špas teatr imel predstavo, Kalo Tivoli, star, z Denisom razprodala, kar enkrat je bilo tako, ne, bum. Ampak posledično smo tudi mi ful profitirali tega, ker je prepoznavnost, se prepoznavala, ja. Koliko nastopal sem jaz dobil, ker mi je on zrihtil, ker so njega klicali, pa ni mogel. Ne. In je pa rekel, da ti ne bi ti šel in tako smo v bistvu vsi profitirali od tega. Ne. Nismo bili toliko znani, ampak na dolgi rok je on s tem tudi ceno povlekel, čeprav v tistem trenutku nismo tega štekali, mogoče. Ne. Tako da vsaka stvar ima tako neke... Ampak ja, v tistem trenutku si tako, jaz bi bil tudi na zvenem ne, tako voditelj. Mislim, se pa sem šla enkrat na audicijo vmes, pa pač mi niso vzeli. Ne. Zato, ker nisem jaz tako dober. Mislim, oni, recimo vidi, pa je par teh ljudi res top. Jaz te razdesimo ne znam tega, kao je tam na audiciji bil moment, da kao nekdo je ful slabo zdaj pel in zdaj pride v backstage in ti kao moraš ga potolažiti, a ne, sam jaz imam to nagajivost v sebi, da jaz bi bil tako pač stari zanaci, kao ne, a veš to, ti moraš biti pa tako, oj, vse, kaj je to nagajivost, ali je samo neka... Jaz tako ne znam toliko fejkat, a ne, malo je tega fejkanja. To je pač ono jokingli, ne, ampak ja, kot si zdaj rekel, veš fejkat, pač slam popušta se stari. Ja, kaj kao on si, kao sprot, ko je bil lik, kao, ja, da se jezi na komisijo, mislim, na to žirijo, kao, a, be, oni so tako glupi, a ne, ti moraš biti tako, ja, joj, škoda, ne, ja, dej, skozi drugič. Samo, kaj ni, mislim, to sem se jaz navadil, ne vem, svojih 28 letih življenja, da res je ful škoda... 29, kmalo, Jure. Je ful škoda puščati ali pa dajati krivdo na nekaj ja, ja, navrn. Mislim, kdo profitira od tega? Noben se mi zdi. To sem se tako navadil, da pač jaz sem edini, ki je odgovoren za svoj uspeh ali ja, neuspeh. Ja, ja. Se, ja, to je. Ker vedno bo nekdo pol kriv. Ja. Mislim. Pa tudi laže ti dejansko. Za vsako zdaj rečeš, ja, jaz sem kriv. Ja. Če ne si skozi, ja, umem kriv. Mislim, ampak dejansko moraš misliti, da si ti kriv, ne samo si reč. Veš, pač ja, dejansko... Ja. Eno je, kar rečeš, ono je, kar dejansko misliš. Ja, ja. Veš, vedno lahko rečeš, tako, ma, vse sem jaz kriv, ampak misliš, ne, vsi so oni krivi, ker me niso videli, ali neki, veš. Ja. Ja, mislim, oboje, samo po drugi strani, lahko bi jaz več naredil za to, da bi me videli, bla, bla, bla. Vedno je, vedno ja. Ti, dobro, če ti res, čeprav vedno lahko več narediš, se mi zdi, tako sem se jaz tu navadil, ja. Da pa, ok, lahko uložiš v neko stvar 18 ur na dan, ampak ne pomeni, da če delaš dosti, delaš pravo stvar in lahko sigurno narediš kaj boljše. Tako, ja, zato verjetno velja, mislim, da velja za cel aspekt v življenju, vse aspekte v življenju to. Ali je, ne vem, ali je zveza, ali je biznis, ali je prijateljstva, kakorkoli, ne. Ko sem recimo režiser filma, ti tudi, če neko osebo določi, da nekaj naredi in ta oseba to slabo naredi, si ti kriv, ker si pač določil to osebo za to ja. Stvar. A ne? Se pravi, v bistvu sem jaz kriv, da sem spod, ne vem, zaupal nekomu, ali pa ne moram biti sam tako, ti si kriv, da je zdaj to narobe. A ne? A kaj, na koncu dneva stišev, tako da. Ja, ti si kriv, tudi kaj na koncu film dober, a pa slab, si ti kriv. A ne? Mislim, kriv. Mislim, če pa je dober, si pa tudi ti kriv. Ne? Ja, maš oba, mislim, maš oba, ne? Stand-up malih, recimo, to ful prednost, da če ti dober rata, a ne, pijacare, ja. Legenda. Če si slab, je pa tako, ti si slab človek,
ti si zanač, ti moraš umreti. Jaz dobivam meseče, ki je tako, ti pa Valič morate umreti. Samo to... Kaj ste tako slabi? Tako, zakaj njega mešamo zdaj spet? On je čisto redo. Samo to je spet, pol se mi zdi, kaj, kako ti v sebe vidiš. Ne? Ja, ja. Veš, če ti jemlješ to kot, da si slab človek, če ti ne uspe, se boš počutil slabo, pol, če ja, ti ne to napiše. Če pa ti veš, da... Smisla, če veš, da daješ vse od sebe, ja, ja. Ti ne mora nobeno vzeti tega. Mislim, tako. Ja, ja. Ja, če, kako? Ne, sem se tudi ja. So neki čista realnost, če ti vidiš, da se nobene smiji. Ja. Drugo je pa, da en gleda posnetek pa napiše, zakaj se te debili smijijo temu debilu? A ne, in tako, zdaj smo kar vsi debili. Ja, ker je to debilizem. Vi ste pa krivi kot publika. Ja. Jaz nisem, jaz sem delam, publika je kriva. Ja. Ne, ampak včasih sem se ful bolj sekiral, ker sem tudi komu razmišljal, zakaj me ne marajo? In pa sem je celo en profil skrit, da sem odgovarjal včasih na kakšna sporočila. Jaz ga poznam in je smešen. Ker da zdaj bom prebral, pa bo tako, a če pa ta Igor to pravi, pa pa mora potreti. Pa tako, ne, sem hodil po sobi, kaj mu bom zdaj povedal, zdaj mu bom povedal nazaj z to pravico. Pa tudi pogledaš malo na profil, pa je ponovat en človek, ki ima neke boksarske rokovice gor, ne, nek fajter, ki ima neko jezo vse, pa ne, pa zdaj, ker jeza na vse, ker, zakaj to zdaj tako, ker neki smešan, ne, tako prav vidiš, da, tako da, ampak jaz, ko sem začenil, sem ful hotel, po mojem sem rabil to, da me ljudje trepljajo, pa da mi rečejo, a dober si bil, smešan si, a ne, ploskajo ti, Pa ko vidiš, da je to vreča brez... Sploh hočeš to, ja, to mislim, da sploh ti ne pomaga nič. Ja. Pa tam sediš doma sam in si tako, se v bistvu sem beden. Mislim, tako skos imaš pol to, ne, enkrat se spomnim, sem nastopil v Beogradu za 1500 ljudi v tam domu sindikata, tako noro je bilo, vodil sem festival in tako pa sem šel tam v eno sobo in sem bil pa sam v sobi zvečer in je bil tudi tako, vse brez vezu. A ne, tako v bistvu ne nafilate ta moment. Tu sem trud, ko si haj, A ne, si kao, wow, kva mi dogaja, wow. Ampak v bistvu, če si prazen, a ne, če, pač čez gre sam, vreča brez dna. Ja, moraš si dati še kaj drugega, ne, ne smete biti samo to. Ne smete to ja. Moraš delati to, zato kaj to rad delaš, pa ker, ne vem, rečeš, ja, dom smo se nasmejali, ampak v bistvu, it's just a job, a ne. Če pa si ti tako, ne, dej ti zdaj s tem, dej mi reči, da sem dober, sem dober, pa ti te rečeš dober, a kaj pa ti? Ja, on pa neki stran gleda, on pa fuck, nisem dober, a ne. Samo to spet, ja, to je odraz samo Ja, tebe pol na koncu dneva. Ja, moraš skoraj, bi rekel tako zanimalo. Ja, ker če iščeš zunanji faktor, se pač dejmo biti realni. Če deliš neki biznis, je denar ono, kar te napolne, se mi zdi. Veš, v tvojem primeru proces. Je smeh in vse to, recimo, ne, ampak... A mislim, a ni, veš, zdaj sem prav razmišljal en dan, veš, ki smo mi imeli zdaj snemanje cel dan. Ja. No, mi smo zdaj imeli en dan cel snemanje in jaz sem mogel pač organizirati to snemanje, pravi scenarije in to... In ko sem gledal, sem bil, fako se mi ne da, stari, tako res 20 pripravi, da tu tabelo, kdaj kje snemamo lokacije, tako, ne da se mi. In pol me je nekaj hitnilo, dejansko, kje lepo je to delati. Mislim, reči delam toliko to in pol, ko još studiram, kaj bom šel dejansko delati. Tako, bil bom slani in snemali bomo cel dan in se cel dan zajebavili. In pol res mi je klopnilo, dejansko, tako, ni delo, da moram biti le, je mučno. Tako, to je del procesa in pol nam bo lepo. Ja, in kar naenkrat, ko switchneš mindset in vidiš, da ko delaš še z guštom neki, nice, pa mi to delamo za denar, smo mi imeli to snemanje, za reč, ampak samo. Ta proces tega je bilo pravno, zabavno, ne vem, tako, it's fun. Jaz bom povedal zase, recimo, neko gledam to, kar delam dosti zdaj za to. Jaz sploh ne gledam, sploh ne iščem več razlogov, ne upravičil, ne nič, jaz samo delam. Pač nijam več ono sploh, Delam to, ker to moram končati. Veš, sploh mi ne briga več, ne iščem nekega razloga, pač, res, ne, ker si mi zdi, da kaj ti pa... Zakaj si rabiš neki... A sej to ni, da si rabiš, ne, da si uživaš life. Veš, kaj se vprašaš, ja, to je res, jaz, ja, to mogoče znači ti bolj uživati life, kot jaz. Pač ti pravim, tako, kakorkoli se lotiš delati, pač uživaš. Ja, mislim... Samo to je. Pač maj se, tako prijaš do stvari. S tem, da si pozitiven, s tem, da, je lepo je, stari. Ja. Vse kaj delaš, mislim, delaš neki zabavnega s prijatelji. A ne, tako, lobi pa zdaj v neki pisarni sam številke vnašal v računalnik. Ali pa, ne, neko delo, ne, delo na gradbišču na 40 stopin. Mislim, meni ajde, to bom zdaj tako malo rekel smešno, ampak zdaj, senjore, testiramo neki TikTok v tujini in to. Meni je to lovki fun, prosim, ali nas hekerčke, stari, kle neki probavam. Tako, kaj ko pomisliš, že fucking zabavno, stari. Ja. Bah, ja. Jure, malo depresiv. Ne, jaz nisem depresiv. Ne, samo zdaj, ker... To Matej, tipo ono, to gleda drugače, ma jaz gledam tako ful bolj, hočem rezultate.
Pač, ne, jaz ne gledam to kot zabavo, jaz hočem rezultate. Meni ni, veš, ono, haha, se trudimo. Pač, ne pomaga mi, da se trudimo, moramo narediti. Ja. In isto vam jaz, kaj mi pomaga, veš, ono, da se zabavam v procesu, če ne naredim nič. Pol se raje ne zabavam in naredim. Mislim, rabuš. Mislim, jaz nisem še dosegel rezultatu željen, da bi bil, ono, oh, ful se zabava med tem, ko se muči. Pač, ponavadi, ni hard work, mogoče, moraš imeti ono, moraš dela, dokaj ne narediš. Ni tari. Zabava mogoče zdaj delo, točno specifično, ampak je samo, ko ti gledaš na to. Veš, ki delo, vedno je fucking delo. Ne vem, meni tudi kar rad uživam in delati, še na koncu ne je fucking delo in ne reši bi od manj ležav in delam nič. Jaz pa ne, recimo. Ampak... Jaz pa ne. Viš, jaz pač... Mene ne motivira, sploh, veš, meni ni, da bi jaz rad ležal na mesto delal. Viš, meni je vse delo, tudi krup žuje mi je delo, na koncu moraš narediti. Ampak ko se ti lotiš tega dela, to naredi zabavno. Ki delo, ti bo vedno delo. Ampak ne, vse to je normalno, da pač imamo različne motivacije. Ja. Pač, vse tudi to, ta tvoj bolj stoični, pragmatični pristop je tako, pač jaz hočem rezultate. Ja, prav v tem trenutku mogoče življenja rabiš rezultat, pol pa, ko boš pa, ne vem, starejši, kakor boš pa rekel, ok, zdaj pa sem dosegel neke stvari, zdaj pa bi rad sam še uživo. Mislim, uživo v tem, kar delam, recimo. Ker tudi, tako, jaz lahko povem sebe, pač jaz zdaj delam, ne vem, šesti ali sedmi solo show in je tudi tako, pač ok, še enkrat, tako od začetka, se pravi, napisati fore, promovirati, nastopati, se voziti okrog po Jugoslaviji, ne, in karkol. In spet, lahko bi bilo tako, pač to sem že naredil, tako, ni več tok, oh my god, jaz grem zdaj kar nastopati v Zagreb, ampak je tako, zdaj moram iti v Zagreb, pa moram tam spet, ja, vidiš. Sam po drugi strani pa spet, jaz grem v Zagreb, fakt nastopam po tem, kar ene Hrvate ne smejem, top, ampak spet, tis dan zjutri si mogoče, zdaj pa v Zagreb. Tako, skos imaš to borbo in tudi rezultate rabiš v življenju, se ne moreš, tako kot se rekel, ne moreš sam brez rezultatov živeti. Če bi jaz skos nastopil, pa da ni nikoli nobenega na nastopu, da so vedno trije, si tudi tako... S kislimi facami. Ja, si skos tako, pa dobro, alo, že enkrat tako na filmu teh 100 ljudi ali neki. Tako da rabiš v boju, no, tako... Kaj tebe vleče tako naprej pri tem? Kot si zdaj rekel, pizda, še enkrat, ono, vse isto. Ja. Mislim, zdaj v tem trenutku se mi zdi, da sem dal to fazo čez, ker sem bil tako malo prazna vreča, zakaj je tako. In zdaj sem nekako prišel tako, ok, rad to delam, očitno imam nek talent, ker se spomnim, da ker sem bil mulc v srednji šoli, smo šli neki na šolo v Francijo in mi je en tam vodič govoril, Mr. Bean, funny face. Tako jaz nisem tega štekal kot kar nekaj Mr. Bean, tako se mi zdi, dobro, fura. Ampak zdaj, ker razmišljam tako, on je že takrat videl mene kot enega zabavnega. Začutil nekaj, ja. Se pravi, to je nekaj, kar mi je bilo malo dano, tako meni že od nekdaj stand-up dokaj lahko delati, tako ne mučim se, tako že od moje prvi nastopi so bili dokaj dobri, tako, nikoli nisem bil tako uno, da bi prvih 3 leta čist pogorel vedno in pol šele najdel neko rešitev. Tako da, očitno je to nekaj, kar mi je dano in moram izkoristiti to, tako kot nekdo, ki je ne, ta Nikola Jokeč, kaj je tako, pač, tip je 213 in tako, dobar je v košaki. Ampak se mu ne da. Košake, ja. Se mu ne da. Tako, ne da se mu, sam je pač najboljši na svetu, pa se mu ne da. Pa bi za ono veš, bi za... Ja, mislim, a ni noro to, da je najboljši človek, mislim, ti si najboljši na svetu, koliko enih ljudi si želi igrati košako, pa ne morajo. Tebi se ne da. Ti si pa tako, no, I have shit to do. My horses and that's it. Ti si tudi proval, ne, v tujini nastopati, ne, da malo razširiti publiko. Kaj, v Angliji si bil, ne, si prej rekel? Mislim, sem zdaj že nastopil v Variety Comic, v 17 državah. Ne, stvar je v tem, da v tujini je tako, jaz sem pač mislil, da je to ful tako nekako, sam podaljšek, da sam greš in si tako, zdaj sem pa tukaj. In oni so tako, ne, kdo si ti, kaj zdaj, pet nazaj. Nisi jih welcoming, verjetno, ne? Ne, v Angliji posebej... The variety of... v Angliji posebej je ta moment tega, da so tako, lej, kot vidiš, imamo dovolj svojih, tako nismo lih v pomankanju. Brexit. ni to gradbeništvo, kjer rabimo ljudi. Imamo dejansko ful svoje komiko, ne, Monty Python, ne, če si slišal, to smo mi izumeli. Se pravi, mi smo dejansko komedijo izumeli, tako da ti lepo tja, ti so svojo državico pa tam deli. Tako da je bil ful, ti moraš biti pol, tako kot v futbolu, ne, če pride en v Anglijo, mora biti pač iz Brazilije top. Samo še language barrier. Ja, dejansko ti nikoli ne moreš biti tako dober, kaj en domačin v jeziku, ker pač vsakič je tako malo,
jaz sem to vedno tako razmišljal, da imaš malo zvezane noge. Ne, čist tako, lahko tečeš, ja, ampak ničkem tako cepetaš. Sprinta mimo. Mislim, izkoristiš to sebi vpred. Ja, ja, sam pa si dosti hitro lahko ta nek borat. Borat, ne. Hello, what is this? Ja, tanka meja, ne. A, kaj, zdaj štekam, ti si borat. Ne, ne, jaz nočem biti, mislim, hočem biti neka verzija borata, svoja verzija. Ne. Boring. Ja, ja. Ja, se pa ful hitr je tako, enkrat sem nastopil nekje, pa sem bil nekje, jaz sem iz Slovenije, pa je nekaj, ja, Croatia, nekje, ne, to je druga država, no, a še zdaj spet pojasnjevati. Veš kaj, mogoče... We are a small country between... Ja, ja, ne, ker dejansko recimo Italy, Italy. Next to Italy. Ja, next to Italy, Venice, oh, Venice, ne, ja, to je 2 uri stran, kaj 2 uri stran? Ne, ne. Ampak, hočem reči, Italijani imajo že to prednost, ker vsem pride pizza, Italija, spageti, in so vsi, oh, ja, to vem, ne, Slovenija je pa res tako... Ja, mi nimamo bodo, nekega... Ja. Zapuščine. Jaz sem neki Melania Trump, pa so bili tako, ja, fuck, oh, fuck. To, mislim, fuck, res smo, jaz sem že pozabil na nje. Ja, Melania, fuck. Pa Luka Dončić, to može spet biti tako, Luka, ka, ja, ne, jaz ne gledam košuke, ne, tako, okay, Fuzblerjev pa nimamo nekih, mislim, tam v Angliji se mi zdi, da imamo za tega Šeškota, ampak spet moraš biti full fan. Da ja, viš, da poznaš, ja. Mislim, nimamo Ronaldo, ta slovenskega. Ja, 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 spet Portugal, nek vem, en komik ima tako, ja, Ronaldo, da, Portugalska, pa tudi Portugalska, tako je, si se predstavljamo neko tako cool deželo, kljub temu, da so oni recimo pravice, za, da ženske volje so uvede leta 78. Takaj je tako, še tako, lani. Ja, to je raz. Še takrat so bili oni, ok, zdaj pa lahko. Mislim tako, da so Portugalci bolj napredni. In koliko časa si bil govor, mislim, po tujini ti? Ja, ne vem, v Angliji sem tako bil, da sem hodil, tako, mislim, da 5-krat na leto za en mesec. Skor, da šel, in pol v enem trenutku se mi v Sloveniji ful začel dogajati, da sem v bistvu nekako bolj na podlagi PR-a iz tujine doma lahko bildil. Pa spet sem šel v Ameriko, pa sem mi spet nekaj klicali iz Planet TV, tako za eno televizijsko oddajo, pa sem mi spet... Čeprav to je ne. Tako, no, ajde, mislim, to te lahko hitro, veš, ti bi, kaj to je, dobro, to tako prašal, kaj bi, preselit, kaj bi ti mogo, te mogoče to, veš, aha, okej, okay, grem tam, ker tle se bojim, da mi ne bo uspelo, veš, da ti je mogoče ja, malo prestrav, te je ja, tudi ja, tako. Ja, ja, nisem bil dovolj pogumen. Nisi, aha, veš, nisem, pol te hitro pritegne na taka, veš, reči, ja, ja. Si daš sam sebi razlog, ja, okej, okay, ja, pokaj, ne. Ja, ja, definitivno, ja. Jaz to ful obžalujem, dejansko, tako sem bi star 25, bi sam ja. Mogel iti živeti v Anglijo. Ja. Pa tudi, če bi pol prišel nazaj, bi prišel toliko močnejši, toliko boljši, ne? Ker tam, recimo, ne vem, v New Yorku, vem, da ni to v Angliji, ko pol so okay, sorry, ti misica. Ne, v New Yorku, recimo, imaš po 3 open mic-e na večer. Ja. Ne? In zdaj, že matematika je tako, ok, 5-krat na teden grem 3-krat nastopa, se pravi, to je 15 nastopov na teden, krat 4 tedne, je to 60 nastopov na mesec, v Sloveniji imam pa 4 nastope na mesec. Ja. Se pravi, 60 proti 4 in zdaj, krat eno leto, krat 2 leti, je to na tisoče več nastopov, ne? In koliko si ti pol boljši. Ne? In zdaj, jaz takrat, ja, vem, da nisem bil dovolj, mislim pa tako, kar nekaj sem imel nekaj izgovor, ja, pa imam nekaj punco, pa je to ja, bilo, ja. Pa uno. Te mislim, punce. Ja, mislim, ja, pa spet bi mogel biti tako, lej, pač odloč se zdaj v life, ali boš imel zdaj punca, ali boš imel kariero, ali boš, pa ne, ona pride z mano živeti, ali pa ne, deva se zmeniti, pač pol leta bom zdaj v Angliji, ne, mogel bi biti bolj tako pogumen, no. Zato samo to je zdaj, normalno, veš, to ne moreš tako gledati nazaj, to je... To je življenje pač. Čutil, ja. Ja. Sam doskrat zdaj, ker sem tako, če mi kdo kaj vpraša, rečem, ti sam pet, a ne, pa boš že prišel nazaj. A ne. Samo ne moreš, to ne, se mi zdi, da ljudje ne razumejo, dokaj ne daš sam često. Ja, ja, to pa tudi rečem. Ne, veš, ja. Lahko ti nekomu rečeš, ja, sej dobro biti pameten, ne, samo če, sej to sem dobil tudi sam, sej ti rečejo, dosti ljudi ti daje na svete, ja, dosti krat, ja. So res, ampak drugače razumeš, ko sam narediš narobe. Samo ja, taki ja. Stvari, še, ti v bistvu bi lahko še vedno šel zdaj v Ameriko. Ja, ja. Veš, ni da zdaj ja, ne moreš šit. Ja. Samo zdaj spet boš si rekel, aha. Ja, zdaj imam pol otroka. Ja, recimo. Ja, ne, mislim, ni, nikoli ni lih, se nimaš 70 let lih. Se ja, še takrat ja. Greš lahko v Ameriko, če si razželiš. To je isto, kaj pa starši reče, kao, no, dej se boš ti učil v violino, ker jaz nisem imel te priložnosti. Zdaj se zdaj učil. Ja. Dej, drsaj jo. Ja, ne, zdaj pa ne moram. Zdaj je bil lih en rumunski komik pri nas, in on je tudi živel v Angliji, protko. In on prav zdaj sovraž Anglijo, on je protko nikoli več vam tako sovražen hrano, sovražen ljudi, vse. In on je imel ful negativno izkušnjo iz tega, da se je preselo. In zdaj on v bistvu nastopa po Evropi, v tej, on se heca v polomeni angleščini, ampak si začel prek TikToka pa prek Instagrama si začel buildati bazo in zdaj ima dejansko, ne vem, v Atenah je imel 400 ljudi, v Kölnu, v Amsterdamu, v Sloveniji je imel 130 ljudi razprodano v Ljubljani. Pač noro, ane, in je v bistvu izkoristil to neko bolečino, ki mu je nastala v Angliji, da je šel zdaj po Evropi. Ne? Je pa res, da on nima doma.
on dejansko veš, samo to, to ni lab life. To pa ni life, ja. Mislim, kaj hočeš? Ja, sej, sej, tle pa v Sloveniji smo prej rekli, da se imamo dober. Danes, evo, jaz rečem, evo, grem malo na podcast k vama, pač eno urco vožnje, ni zdaj, da sem se mogel voziti, da sem mogel na avion, pa... Pa še za jaz boš dobil. Kaj? Ja. Pa to je noro. No. Dobro, ajde, to ponovadi delamo na koncu, ampak Barberja nam je dal kupone, tako da naš barber frizura, što je, kaš, ki dobiš free frizuro, ko si v Kopru. Dejansko dobiš free. Zvrcni, dejansko free frizura, ja. Pa to je noro. In brada, pač rekta nje, ja. Shout out Barberjan, vsi ga checknit out. Naročite se lahko na spletni strani, res, meni je naredil spet mulet. Ti prestar. Barberjan squad. Fate. Skim, pač, da ti sfejda. Da ti ne sfejda od enke, ampak kreš od nule. Tako, ja. Da ti gre. U, jaz sem bil tudi, ta teden, čak, čak. A si bil pri njemu? Ne, jaz sem bil pri Boštjanu. Aha. Tle je cela škvadra brivcev, vsi ful dobri, tako da... A ja, in to skin, va, nisem spod vedel, da to obstaja skin fade, to sem... Če, si proti ne furaš take frizure niti, no? Bo dobro, ja. To je komot lahko zrihta. No, daj, bom prišel na skin fade. Emo tako, jaz bi tale skin fade, če lahko... En skin fade, prosim, za sabo. Ja, za sabo. Kaj pa, recimo, ko si videl te šove po tujini in to, kaj te pol tukaj inspiriralo za tale, ki imate ta, ko se kliče, no? Punch festival. Ja. Aha. Punch je... Mislim, si dobil inspiracijo, da ste dobili iz tam ali kako? Stojine malo ali kako ste to sestavili? Mislim, ja. Ne vem, jaz sicer nisem več del Punch ekipe, sem v bistvu, kot bi rekel, prodal svoj delež, svoje lastništvo in sem s tem financiral film, tako da... Aha, tako. Se zdaj mi malo žal, mislim, tako v smislu, tako, ker pa gledam Augusta ta festival, sem tako, my baby, ampak je bilo tako prav, no, super, tako vse good, super je, mislim, tako provoščam, da se naprej... Ej, že zdaj imaš film. Pa manj za film, ja. Ampak začel se je dejansko tako, da v bistvu spet iz tega kolegialnosti, pač obstaja en festival na Lent v Mariboru, kjer so tudi imeli odr stand-up komedije. In to je bilo 2007, je ta odr bil tako, da so vsi bili povabljeni in tako nastopal sta tudi na en slon in sadeš, ker niti niste bila stand-up komika in par takih ljudi, tako kao, dajte vsi, ki se ukvarja s komedijo, prite na ta odr in ne vem, 16 dni zapored vsak večer stand-up. In naslednjo leto neki že finančne težave, bomo malo kinali, bo sam 10 večerov, In zdaj niso bili povabljeni več eni naši kolegi na ta festival. In so bili malo žaljeni, no vem, da en prijatelj bil tako malo, je bil celo jezen name, da jaz bom zdaj nastopil, samo je zdaj tako, da ga zdaj jaz izdajam, kar se mi zdi tako malo, pač sej, to je malo sebično v bistvu. Mislim, on je bil tako... Z njegove strani, z njegove strani, kaj zdaj ne bomo bodo Ne, samo kaj, če nekdo zmaga, nekdo zgubi, ja. In potem smo mi bili tako kao, Ajš kao, fuck them, ajš zdaj bomo mi imeli svoj festival, tako kao, mi imamo povabili oni, kam mi hočemo, ne, in pa smo dejansko tako, tam se pogovarjali in smo bili tako, ja, dajmo imeti festival, ja, kje bi ga lahko imeli, na gradu, pejmo na gradu, ja, je, yeah, tako, in pa gremo domov in pač noben nič ne naredi, edino jaz, ker sem pač presmojen, grem pisati ob 2 zjutri mail na Ljubljanski grad, ej, mi bi prišli delati festival, mi bi imeli sestanke. Prite, welcome. In oni so bili res tako, ja, prite, ne skrb. O, fakt, o, fakt, moram se res narediti. Ja, ja. In zjutri tako jaz že dobim odgovor, ja, z veseljem, kakšna dobra ideja. In jaz, pa še to bi zdi. A, ono, dejansko so vzeli. Ja, in bolj, pridem Matjana sestanek in oni tako, no, sam še za pogodbo, kako bomo to pogodbo, pa jaz prek na potnice. A ja, ne, to moš imeti firmo, o, šit, a ste zavezanci? Ja, vidite, a je to dobro, mislim, smo. Kaj to zavezanci? Ja, punca imam, kao. Ja, imam punca. In pa ne, mislim, ni treba, da ste, no, pa nismo, ne. Ja, si ni tako cool to več. Tako je bilo včasih. Ni cool biti zavezanci. In pa dejansko edini čok, ki je imel kakršne koli izkušnje, je bil moj kolega Težki, Andrej Težak, ki je bil pa menedžer tudi nekih bendov, in je imel firmo, a ne, in smo bili tako, on ima edini firmo, veš kaj, pa smo v bistvu tako začeli sodelovati, a ne, čisto v bistvu tako ta, spet ta ignorance is a bliss, a ne, v bistvu smo bili tako nevedni, spoh kaj se lotivamo, da je v bistvu bilo to dobili. Super, ja, ja, ker če bi bili preveč tako, ja, pa je to dobro, a bo kdo prišel, ampak kaj, a ne, če bi že preveč overtinkal, tako smo pa sami, ja, fuf, in kar 3 dni festivala in program na metal, jumbo plakate, a ne, tako sponzorstvo, kar Euro plakat je bil sponzor in kao so nam dali v bistvu samo za tisk, da plačamo in take neke stvari in kar dejansko... Kar se sestavi, ne, kar ja, in pa so ljudje prišli in kaj se zgodilo, dežuje. In pač oni tam nagrado so nam rekli, ja, ta dvorana je za 250 ljudi in mi, ok, sej, pač toliko bo ljudi. In tako 400 kart prodamo, ne. Pridejo ljudje in mi tako, aha, zdaj ta dvorana je za 250. Enoč, dajmo narediti 2 ponovitvi, a ne, ena ob 10. In zdaj oni, ko so prišli v 8, so bi tako, ja, jaz zdaj ne bom prišel ob 10 nazaj, a ne. Pridejo ob 10 nazaj.
Še tako je blokal, zdaj moramo pač povedati enim, da ne morajo nekaj. Ti ja, ti ne, ti ja, ti ne. In tako grozni eni, tako, ja, jaz imam sponzorske karte in je pa jaz pa vem, da sem pošilil ljudem, kao, prite, ki niso bili sponzori, tam tako prite pogledati. Ne? In ona tako, ja, jaz imam to karto in tako, ja, sem vidni ste sponzori še nekaj, tako, tudi nikoli ne bomo. Šla, prav spomenem se, kaj je deževal in je ful bilo neka nevihta in mi smo pa že vse postavili, da bo zunaj. Mm. Samo en oblak pride in samo začne lit. In en kolega tako laufa čez celo dorišče in mi mislimo, kaj bo on zdaj rešil. In je nek transparent rešil, veš, kaj je bila njegova mama, sponsor. In tako, ampak on tako ful laufa čez celo dorišče, kao no. Dramatično. In zun transparent. Zakaj je barvo s čopičem gor po transparentu? Nekaj tam je elektrika pa mikrofoni, ja. Nekaj to rešovala, ne, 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 transparent. Sponsor, jala, ful. Ja. Čaki, koliko pa vas je to ustanovilo? Ja, začel se je tako, da smo bili ta ekipca vsi, a ne, na unem prvem sestanku tudi ime, smo brainstormali vsi skupaj, kaj bi bilo punch, punchline, punch s čejem, pa tako in pol. Pa pa nekak... Od člani s CH-jem. Ja, ja, mislim, tako smo tukaj, tak, ja, se to, ja. Pisa, šlo, ja, ta je bila dobra, to je še dobro spomenul. Dobro, mislim, meni všeč, ta, ja. In pol, ampak problem je pač, da to so komiki, a ne, komiki smo večinoma leni, mislim, nočemo imeti joba. In zdaj je bilo treba tako, ej, priti v pisarno, ne, pošiljati maile za sponzore. Ne. In kar enkrat se pač... Pol vsi pokajo šale, ko bi vsi, haha. Mislim, dejansko smo vabili, pač tam smo imeli pa eno pisarnico in bilo tako, priti pomagati in ni noben prišel, tako da so pa sam dva težki pa jaz. In pol smo nekako tudi se izpostavili, da so pač zdaj mi dva tudi tako vodje tega festivala. Sam ne zato, ker bi mi da hotla. A pa ker ste danes vse naredili. Ja, pa ker, pač, dej prid, ja ne, ne bom. Ja, pa ne, ne, mislim. In tako se pa so vsi nastopali, sam noben pa ni hotel pošiljati dolgočasni mailov. Kako pa ste recimo, ne vem, ki si rekel, da si prodal delež, kako pa ste to, kaj je bila ta celota, podjetje nastalo ja, iz tega? Ja, ta brand recimo. Aha, in brand ste ga nekako vrednotili in pol. Sam jaz sem takrat njemu rekel, lej, zato ti dam, pa je on bil tako, okej. Okay. Ha, pol si dal premalo. Ja, pol, ja, definitivno. Ja. Kaj se ti zdaj za to zanimaš, tle? Zakaj, kaj? Ja, nekaj razmišljaj, ja, tle... da bi stopil. Ne, nimaš, podpisali smo pogodbo. A to je vezano na tist... Ja, ne, ne, ladeži si, keš, tle si za life, mona. Hoče iti ven. Ja, ja, koliko ti misliš, da je to vredno? 15 milijonov. Ja, jaz mislim, da je vredno tako... Ajde, daj povedi. Naš brand? Ja, daj mu zdaj razmisliti, kako bi to bilo. Legit. Ok, ja. Jaz bi rekel, da tako. Bom rekel nekaj, mislim, da 20 jurjev max. Da je vse skupaj vredno. Ja, to je naš brand, tako. Se pravi, ti... Se mi zdi tako, veš, nek tak. Ja. Koliko si ti lasnik? 50%. Ja, mislim, realno več, ampak na papirju je 50. Član! Član! Kaj ti, kaj ti delaš? Različitle pojaviš? Plat sem zrihtal. Stale, prosim. Oni so tudi so članice. Ne, ne, one so, ko jih rabimo, ja. Naša čika, šalav čika. Koliko misliš, da ti je vredno to? Ma tudi jaz sem že zdiral, kakšne take... Ja. Ne vem, pomoja to na podlagi nekega brand deala krat 4 plus potencial. Ne, neka pa... Prepoznavnost, respekt. Ne, male je tudi, koliko je dejansko prihodkov na leto, recimo. Koliko? Ja. Ne vem, koliko večji je. Vse dobi, vse dobi Matej, recimo, ne? In vse dobi naš editor, recimo. Ja, se to, ja. Ne, dejansko mi pač imamo radijsko odajo že 2 leti iz celega cash, ki dobimo, gre v editorijo, v plačo in zdaj smo dobili, ne vem, zadnji... In še gledat ga moram, zdaj vsak dan doma. In še džabe je tle na obali, ja. In od naših brandilov smo muzej zagotovili 1 leto plačo še duplo, da smo mu pač lahko povišali, ki smo vedeli, da dela za male pare, tako da... Ampak zagotovimo, da mu dajemo preveč. Ja, mu dajemo malo preveč. Shecamo jako, bradite, mamo. Se shecamo, ali? Šoš, ki to bo mogo editati. Ne, ampak dobesedno nismo videli keša od tega, zato ker evo vse je šlo v editing. Ja, in v mikrofon ta novo. Ja, in v mikrofon. Za enkrat se samo lagate v infrastrukturo. Pa čeprav, veš, jaz bom iskren s tabo. Mislim, dobu si ti jaz, neki drugega, ne? Jaz to... Nekaj bolj vrednega, ne? Jaz to ne delam iz tega, da bom kaj zaslužil iskreno, ampak mi je tako, zakaj to sploh delam? Se vprašal že parkrat, tako konc leta sem to spraševal, zakaj to delam. Nijem odgovor in nima fine with that. Pač dejansko nijem odgovora, zakaj to delam, ne vem. Ti? Ja, jaz vem, meni je kar najs. Ne vem, pač priješ klepetati, poveš,
Tako pač, njem, spet, zakaj pa je treba imeti razlog za neko stvar življenje? Ja, pač ampak, delaš. Sej, če delate še druge stvari, je pač to samo ena izmed ja, platform. Ja. Meni je lepo, pač raz vsak teden dobiš nekega novega, ja. Zanimivega gosta, mi tle ga hengamo, pol malo klipe in to, pa je kind of fun je, ne vem. Ja, ja. Veš, kaj je fun meni? Da ne govorim več V dveh letih sem se naučil malo bolj govoriti. Ja, in dejansko ti, ko si mi rekel, da to zavedno je začel delati, sem se tudi jaz začel. Tako, dejansko jih imam tudi jaz ful. In sem se kakšen krat med kolegi zavedal, rajši si tiho, kot da nimaš teh... izpadeš ful pameten, sem videl. Kot da ne, bolj razmišljaš. Bolj šarp je mogoče. In to ti pomaga to na drugih področjih. Tako, tako. Tudi, ja, pri puncah. To ne vem. Jure nima punc, tako da prožim se punce, lahko se javiš. Kaj lahko nekajš to delati, ki pol dejansko misli o ženske, da sem ženskar? A sem rekel, da nimaš punc, zato naj se ti javijo. Dejansko misli, pol ta pol mi govorijo ti, Jure, ti itak kao, jaz onoma, kaj? Kaj? Nič, stari, tle. Kdo ti govori, če jih nimaš? Ker itak ti nisi to. Ja, ki zavidi, za Jure. Ženske mi govorijo, da sem ženskar. Ok, to boš dal klip, peder. Kaj pa ti, ženski in stand-up, kaj gre to skupaj z roko v roki, jih nasmejiš pol, kaj se smejo tudi pol, ko si z njimi? Mislim, smejo ne, tebi s tobo. Pol je bolj... ne, ampak, mislim, ja, neko prednosti da malo, ja, ja. Mislim, lažji, ko se reče, slipneš v DM. Mislim, slipneš v... slajdeš ti v DM ali slajde one tebi v DM? Jaz bolj. Ja? Sem zdaj ne, ker si. No, ampak ne, se tudi nisem nikoli, mislim, ni bilo tako, da bi neki ful to izkoriščil. Sam, pač ja, parkrat pa sem. Zakaj pa nisi izkoristil tega? Imaš lepe oči. Ja, ne, res ima lepe oči. Evo, zdaj ti je slajdno v DM. Ja. Ne, najprej je bilo bolj tako po nastopih, vem, da je enkrat, saj ne punce prišle po nastopu in je bil ta nek ful, tako, prav počutil sem se, to je to, rock and roll. Zvezda. Nas čakajo, tangice na oder. Ja. Pa pol ena, ne vem, vem, da je tako prišla na par nastopov zapored. Tako, ne vem, trikrat. Pol ima že kar tako, mislim... Kot da ste že neki relationship. Ja, ste... ja, tako, ja, ne, ja. Kaj mi smo skupaj, ali? Te pelem domov. Da, ja. Tako da, mislim, vem, da takrat v enem obdobju sem bil tako malo, sem bil malo prasec, mogoče sem malo preč to izkoriščil. Tako, zdaj imam ful slabo vest. Kaj bo tako, zakaj si ti to delaš? Tako me zanima. Mislim, pač takrat, mislim, koliko pol, tako časi, mislim, malo pa tako razmišljam, takrat sem reči, to glupa. Ne, sem kaj si naredil? Kaj je bilo glupega? Mislim, tako, da nisem sem kar tako nekaj večje, mislim, malo dobil, pa tako malo. Ni bilo to lepo, no. Mislim, kaj ena je bila res zaljubljena in jaz sem bil pol tako, ne, jaz nisem oče biti vedel. Fako si ti super fan, ta? Tako si zaljubljen in ti kar z drugimi. Mislim, nisem bil tako, da bi bil med tem z drugimi, ampak pač nisem samo bil tako, jaz zdaj nočem veze. Ja, si bil ono, ja. Sam to smo moški, tako imel prasi, redko kdaj žensko videl, zakaj da bi bilo tako. Zakaj misliš, da si, dobro, ne, mislim, kaj, mislim, da ne moreš, mislim, kot da ne moreš... Zdaj iščeš razloge, Jure, ti pizdu mater, praseci praset, pizda. Ne, ma praseci, če nekoga zavajaš. Ja, ja, to je res. Če nekoga zavaješ. Če pa ti nekomu rečeš v štartu, jaz ne iščem nič resnega, zakaj si pol prasec? A ne, to ja, ne. Čeprav si prasec v smislu tega, da tudi lepo, če ona reče mi je lepo. Okej, najbrž ni. Veš, ja, rečeš, ne je okej za to, da bo stavbo, tako, da ti jo ja, kukaš. Definitivno je, okay, mislim, več ali manj. Definitivno ni okej nobenemu, okay. Ne. Ja, nobenemu ni okej. Tle je caka, v bistvu. Da, in tudi, ko ti rečeš tako, jaz sem v taki fazi, pa mogoče... Se tudi moški to delamo, da, tudi če ti ženska to reče, ti pomisli, ja, ampak jaz ti bom zdaj pokazal, kaj je ljubezen in boš pol videla, da je to drugače. Ne, ne, ona ti sam hoče povedati, noče bi zdaj s tabo. Recimo, kot tudi punce se mi zdi, da mogoče takrat, ne, to je bilo res 15 let nazaj in jaz sem bil tako pač na tej nekem tistem momentu, sem jadral, se mi zdi, ride of the wave. Ja, se mi zdi, kada sem... Tako, pač, a moraš to izkuziti, če greš show business, to je del tega, moraš provati. Malo je to, da pač jaz sem ful bil sramežljiv otrok, pa tudi najstnik in tako jaz ful nisem znal s puncam
Res sem bil ful slab in tako, jaz sem tam na hodniku eno, sem vedel, da bo šla po tem hodniku in sem, ne vem, en mesec se pripravljal. Pol bil no, čau, sorry. Vedel sem, da ima ona slovenščino in pol ima matematiko in da mora iti po tej poti do tega razreda, ne, in sem jo vsak dan sem išel nasprot, kljub temu, da je bo to zame ful daljša pot. In tako, pol, po enem mesecu sem bil nekaj tako, hej, čau, nekaj, in ono, tako, ja, živo. Zdaj, ker si, preveč, ker si preveč planiral. Ja, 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 itak, itak. Ne, pa ful sem bil slab in pokar enkrat v enem trenutku te ena čaka po nastopu in valjda se ti tako, oh my god, da bi mi en to rekel pri 15-ih, tako, ne skrb, čez par leta bojo čakale punce, ne, bil tako, da je ne serija, ne. In tudi, že zdaj, moja punca je tako lepa, pametna, tako čudovita, prijazna, rada me ima, jaz se vsak dan moram uščipati, da, da je to res, ne, in to sem definitivno, je mi stand-up pomagal, da sem tudi rato bolj samozavesten, to. In tudi jaz ne govorim tako, mislim, tako, da bi en rekel, da bi imel tako punco, ko jo imam zdaj, mislim, do konca life upam, da bo, ampak tako, jaz ne bi mogel verjeti tega kot najstnik. Veš kaj, mislim, da ona ima boljši, ona je našla nekoga dorega, ne ti. No, hvala, ja. Mislim, ne zani, ma ne bo, mislim, stari, zakaj, veš, to tudi delamo moški, si mi zdaj včasih, če dobiš neko lepo punco, misliš, oh fuck, kakšno srečo imam, da imam njo. Ma, ja, ja. It's not like that, pač, dejansko ima... Obasta se našla, ja. Veš, ja. Ni tako, smisla, veš, tudi ona je stabil, zato ker vidi v tebi neki, ja, ja, kar drugi nimajo. Mislim tako, jaz kot mulc, res toliko sem bil sramežljiv, pa ne vem, prav weird sem bil po moje, ker sem kar tako bil, a bi ti hodila z mano, ja. Nekaj, prav eni sem napisal na liste, I love you, in sem mi ga dal, v osnovni šoli sicer. Mm. In pol sem laufal za njo na avtobus, pa sem mi tako, a si prebrala in ona, ja, bom razmišljala. Sin ti je dala, sin. Ja, sin mi je dala, ja. Ja, ja, ja. Sin je real life, sin. Sin. Ja, ja, ja. Ja, ja, prav, wow, puh, dobra, fura, lahko pravim to na stand-up. Ja, lahko, ja. Sina sem bil, pisa, samo živo, tako je bilo. Ja. Ne, pisa, to, povabi ne. Nas na nastop, se ja, bomo smejali, bomo bili, ta je bila pri nas stvar jedna. Ja, ej, kaj ste kdaj, jaz se spomnim to, ko sem bil star, po mojo, tako kot ti, mi je bila ena lušna in tipo sem, kao, veš, nekaj napisal in, no, sorry, veš, sem se zmotil, kao. Ja, ja, ja. To sem naredil enkrat na Messenger, jaz se spomnim in ponovno, veš, kao, neki debat, in kaj ti? Še nam to narediš, pol, da kao, ni okvrst, je bilo ful okvrst. Prav sem čutil, no, veš, vročino, ja, ja, ja. Not. Koliko krat se jaz spomnim, ko smo mi začeli 9. razred Facebook in to je bil Messenger, koliko pogovorov sem imel jaz o najljepših barvah in najljepših hrani, najljepši pijači. To bili, kaj ti, nič ti, najpijača, najhrana. O, te nič ti, joj, te nič ti, od joj. Sam sej, ker ne znam, mislim... Ampak ki ne veš, ja. Kot si ti rekel, da bi jaz rekel malemu meni takrat član, ne skrbi, ni šans, kako, ne ja, moreš. Ja, ja. Ne, sve sad je to, da ti, da bi lahko šel nazaj, pa sem rekel, ne, vse je v redu. Sem šel z eno na dejt, enkrat ni imela pojma, kdo sem bil jaz, kaj sem delal, zakaj sem delal, fucking na takar. Veš, da po eni strani še dobro, da te ni videla na talentih. Sej pol je enkrat, kolegica je rekla, veš, da on bi tudi na talentih in mi je bila, nekaj lahko je to vidim. A pa te je na takar prepoznal, ne? Ja, na takar me je prepoznal in ono je bilo tako. Am ti slaven. Jaz, ne, pač malo malo... Dobro, ma ne moraš reči to... za nas, tipo, dobro, zate si malo, tebi bolj poznam, ampak ne. Da smo neki dej, to je meni pravno, ja, meni je, stari, tudi mi je vija. Slaven, stari, ne. What? Dobro, brate, nehaj, meni je tudi to, ko mi folk reči. Ja, ne moraš reči slaven, stari. Mislim, ne, to ni na tebeš, ampak tako, kaj, član, imamo nek podcast, pač, stari. Jaz, mam, veš kaj, ne, se strinjam, ker meni je to vsi teš sebe influencer in to, ta, moji člani, imam se rad, ampak tako, se maja za neki. Ena mi je pravila, da enjo je pecal v klubu, ej, veš, ko sem jo znam TikToker. Pravno, baba, član, se nemaš videti, dej nehaj, pač nekomu ništo si, isto pač mi, ampak ti pravim, z eno sem bil, ki je bila full fenica, na dejtu, tako, on bog, zdi se zanimaj, sem bil, ne, fakt, zdi se prsko z normalnim človekom, čiliraj. Jaz sem normalen človek, ampak zelo slav. Ne, pač res je bilo tako, plus, ful spremljala podcast. In tako jaz, ej, veš kaj je bilo oni dan, tako začnem razlagati nešto, ja, vem, si rekel na podcastu. In legit sem bil celo dej tako... Ej, kaj misliš, da tako, evo, se... ti, ki si znan? Ne, ampak moram reči, sam to glede znana, ne, je to, da zdaj se itak toliko spreminja platforma, nasploh včasih je bil tako, si bil na televiziji in si bil slav. Si bil znan. Zato, ker si bil skos na televiziji. Zdaj pa, ne vem, obstaja toliko nišni, a ne, tudi zdaj so neki influenceri, tiktokeri, kaj jaz sem tako, ko? O tam ima toliko, ne vem, ljudi, ki jih spremlja, sploh prvič slišem, ampak, a ne, znotraj te niše, pa je ta človek ful znan, tudi Mr. Beast, če rečeš, ker mu kol tukaj naši starši. Starejšem od 25. Ne bojo bojo pojma, a ta tip je tako najbolj znan v trenutku, a ne, on je bolj znan, kot George Clooney na tem svetu zdaj, v tem trenutku, a ne. Ti, ki si znan, kaj misliš, da je
dobro, da hodiš ali pa da imaš zvezo s fenico? Dobro vprašanje. Jaz mislim, da oboje, mislim, da ja, no, mislim, če, ampak spet, če je fenica samo v tem smislu, da pač ima rada to, kar delaš, da te občuduje, a ne? Ne, da je zdaj fenica v smislu, da tako, ne, vse, kar rečeš, je zdaj the best, ampak da ima tudi, ne, recimo moja punca, pač je prišla na moj stand-up, ko jaz še nisem poznal in pol mi je nekaj, tako, v bistvu se je tako začelo, da mi je nekaj lajkala, a ne, in pa sem jaz tako pogledal, da mi je zdaj to lajko in sem tako pač videl, do riba. Tako, do, ja. In tako, in... Še ono slajdeš, kaj ti? Ja, sem, ja, in pol je tudi... Kaj si bila ti una na mojem nastopu, ne? Mislim sam, a ne, tako se je začelo, da je ona dejansko je, ne vem, šerala moje videe, ali pa jih tako kdaj komu poslala, tako, ej, daj pogled, ta fora je res smešna, a ne, ampak ona nikoli se ni mislila, da bi jaz zdaj bil z njo, ali pa da bi ona vas malo. In tako, a ne, v bistvu je bilo tako spontano, a ne, če pa nekdo, da je, ne vem, obseden s tabo, takrat je malo čuden. Mislim, dve moje punce so me našle prek TikToka, preko klipov od članov. Ja, ja, wow. Tako ne, da... Zdaj, po drugi strani pa, a ne, zdaj, kaj, če pa ne mara tega, kar ti delaš, je pa zdaj spet malo čuden, a te to zdaj rajca, bi rekel, a ne, da si zdaj tako kao, ne, ona nič ne ve sploh, a ne, pa da je zaradi tega, pa se imate veliko drugega za pogovarjati, sam je malo čuden, če bi zdaj ona bila tako, da jaz res ne moram tega tvojega podcasta poslušati, meni gre ta Jure, tok na živce. A to so že rekli, ja. Mislim, a ne, bi bil vsem tako malo, ja, ampak to je moj life, a ne, a pa ne, jo, men ta smisel. Je lepo, če uživa v temu, kar delaš, na priši je ta notko. Pa če ti njo, a ne, če bi ona bila pevka, pa bi bil ti tako, fuck, jaz res ne maram tvoje muzike, to je malo čudo, mislim, težko sta zdaj, ti si na koncertu, ja, ja, to sicer ni zame, ampak... V bistvu, še vedno moraš supportat, no. Supportaš, ja, se to, ja. Drugo je pol, recimo, ne vem, če sta oba znana, tukaj je že tako malo. Si bil, da izkašmo? Ja. Ne, ne, pač, ne, jaz pač ležit ne vem o tvojem dating life-u. Mislim, tudi moja bivša je bila nekoč v enemu bandu, bili si, ki so bili tako kar tako top v začetku tega, ne, da ne bom izvali. V glavnem nekoč, ja. Ne, ne, mislim, bili so tako tabu, oni, par takih bandov. Kiri band si rekel? Bili si, bili spravi parking. Oni se premenali, bili si in takrat so bili oni tako res rešit, ne, tako jaz ne bi nikoli... Mislim, to so bili tako tudi neki malo bogovi za nas. In, ampak, mislim, ja, si lahko, poliko priješnjem, mislim, do teh ljudi, pol se ti ne zdi več nič tako, ne? Z normalen človek je the end of the day, ne? Ja, pač. Ja. Spomnim se, to je ena tako smešna stvar, nekaj sem na Petrolu srečil Zrneca. On ima Porsche, ne? Porsche 911. In tako je, oh my god, stari, kjer avto? In on, ja. Pač kao, sem si ga provoščil. A ne, tako ful skromno je, tako rekel, lepo. Tako je bilo, ja, a ne, sem bil takrat, ko sem bil tako na vrhu, pa, a ne, sem si ga kupil. Je bilo tako ful. Prav. A ne, tako, ampak tako res ono, tako lepo ni rekel bi tako, ja, itak. Ma to je noben, ne, kdo to dela, stari? Un, bolj, kaj si više, kaj si bolj si normalen. Po moje, tu je. Tako, mislim, tako, to so res oni, ko so začeli dobivati ta denar in neko slavo, pol si nek dušbeg. Ja, mislim malo, ja. Ceniš. In, ne, ti ni več do tega. Quick money naredi dušbega. Ja, dobro, ja, res je. Ja, mislim, ampak hoče meni, če je veliko odnosov, je lahko malo konkurence tudi, tako da nekdo, ne vem, ti ne prevošče, če je zdaj tudi, ne, če bi bila midva zdaj v vezi, pa zdaj, tako spet, k pri komikih, da je ono, tako malo si ljubosumen, kao, ja, zdaj njemu to ratel, kao, zakaj meni ni to ratel. Mislim, tukaj, zato je včasih bolj, da sta v drugih sferah, a ne, da se to suportata, ali pa če je res, tako, da si res že to, kako bi rekel, dozorel, da si pol, tako, je, jaz ti prvoščem uspeha, ne, tako, tudi če zdaj meni, recimo, v tem trenutku ne gre tako dober, nje gre ful dober, zato sem ful srečen za njo, a ne, sam malo je vedno ta nek, tako, tako je meni. Fakt, imam enega kolega, ki je režiser in njegova punca je producentka. Aha. Delajo skupaj. Aha. In to se mi je vedno zdelo zabavno, da imaš nek relationship v istem worku, ampak ja, po eni strani mešaš life in work, ljubezen in work. To... Mislim, moraš biti kar hard player, da to speljaš. Mislim pa tudi to, da pol, a ne, začer se uležete in tako, oh, fak, pozabili smo to, a si ti to naredila? Tako, ne, jaz nisem, oh, shit, jutro morava to. A ne, to je spet ta nekaj. Po eni strani, po mojo deluje, a pa lahko hitro neha. Mislim, ko vsak zveza. Kaj mu se pol pizdiš? Veš, ne vem, meni gre Jure na živce, spizdiš punci, oh, fako mi gre na živce, punca mi gre na živce, spizdiš Jure tu. Pa reče tvoje punce, ma se Jure je ful u redu. Fuck you. Veš, pač, moraš imeti enega odmahnjeno do vsega, da mu lahko... Ne, mislim, jaz sicer meni všeč ta neka družinska podjetja znajo biti ful uspešna, ne, ker so... Sam rabijo kar dosti psihologov in psihoterapeutov, da delujejo, se mislim, mi zdi. Mislim, ja, moraš biti ful zrejom, pa ne smetam, ne, če se zdaj neki ne strinjate kreativno v službi,
Ne smemo plivati. Ne smemo plivati doma, ja. Ja, ja, da zdaj. Sam kako ne moreš ti kar. Okej, okay, stopiš čez prak, pak, drugi človek. Ja, ja. Ja, ma moreš, ja. A kaj, kako, stari, ono, prvo tam, ne, recimo, dela z ženo, ona je vodja prodaje, neki zajebete, zajebe ona, zajebiš ti. Jo moraš poljubčiti in prašiš, kaj bo za večerjo. Ja, pač moreš, če ne, ne bo. Mislim, sam, recimo, ja. Ne, če je ona producentka, recimo, da ona nekaj reče, ej, meni se zdi, da je to boljše, če tako naredimo in se ti tako, ne, ne, dej, jaz sem režiser, bom jaz. Ja. In pa priješ domov, kaj ide? In ona tako, ne, ne, sej, mislim, itak ti mene ne upoštevaš, ne, sej, kar kole srečem. Viš, to ni fair, to ni, ni. To ni fair, ma življenje ni fair, stari, Matej, življenje ni fair. Življenje si lahko narediš fair, stari. Kaj tebi v lajfu ni fair? Kako boš, kako boš kaj ti ni fair? Ok, kako boš naredil to fair? Kaj? Kako, bo, kako ti pričakuješ, da boš ti nekomu v službi recimo rekel, ne, to bo tako, priješ domov in ja, kaj pa? Zato ga naučil, ker moraš se zavedati. No, to ni tvoj job, to je moj job. Misliš, da to je narejeno na, na... Ja, mu lepo skomuniciraš, Jure, mu lepo poveš, stari. Ti se vidi, da, se vidi, da si še mlad. Jure, fucking skomuniciraš, stari. Ne, če bi res, mora se ta oseba pa zavedati, ja, ti si šef, ti poveš, sam... Ne, pa... To je teorije, deluje v praksi, po mojem, mislim, zelo se da. V obe strani morate biti toliko zreli, da je tako. To, ja. Poštujem tvojo, ta tvoj prispevek, ampak jaz se moram odločiti, ker sem jaz šef, a ne, pa da mora ona biti, ali pa on, če je ona šefica, a ne, se ja, predstavljate, da je kontra, da je ona šefica, pa da si tako, ej, kaj pa če biti tako, pa je ona, ne, ne, ne. Ja, to je na osebi, ki se mora zavedati, kdo si, kaj si, kje si. Ma ti, človek nima toliko energije, da lahko dela take switche, sploh to ni normalno, da daš take switche v glavi. Dobro, itak pač ne pustiš vse, valjda se ne vem, drkaš, o, fakt, to si zajebal v službi, ne zajebaj, še poslade dati v stroj, veš, tako, po moje to je, ampak, pa ja, veš, pač drkaš jo malo, ne vem, vse si jaz tako predstavljam. Ti si to predstavljaš moreš, samo... Moreš switchat, moreš. Ne, jaz ne vem, če to, to je teorija, po mojem, praksa, na tak način, ko ti praviš, je po moje nemogoča. Pišite v komentar, če je. Sam je res, ja, to je ful tako, bi se taka tema. Pa tudi, a ne, se, niso vsi, recimo, eno osebe so rade v zadju. Ljudje so radi tako, da je kao, on je šef, pa če on naredi tako. Ne, tudi ženske v preteklosti so imele nekatere, no, so imele rade to vlogo, da so zdaj doma in skrbijo za dom. Ni bilo to top, a ne, ni bilo vsem slabo zdaj, da mora biti v nekem podrejenem položaju z moškem, ampak valjda pa ne moramo to skozi v isto košaro. To je že spet, kaj ti hočeš od lajfa. Ja, ja, in eni moški so radi, jaz recimo razmišljam tako, jaz bil mogoče rad bil ta stay at home dad, tako, to bi bil meni ta, pa, ne, da sem doma, pa da skrbim za otroka, pa skrbim za dom. Ta teden sem dal jaz tako perilo šit in tako zlagam, o, oh, fuck, imam eno ful dobro mašino, mi je kupu nono, shout out nono, je tipo kojem pouč, tip kojena vreča z luknjo, ki se zaveže v zadej ko predpasnik in notri imaš čipavke. Tako da pač lahko sproti to jemneš čipavke, daš bi čipavke not, ko pobereš in to full fancy in jaz to lepo tam zlagam in prav sem bil, fuck, da ima ženo, ki služi tako masne milijone, vse kar jaz moram delati je to. Kind of vibe. Ni za me, ampak kind of vibe. Obstajajo tako ful uspešni pari, a ne, ki so... Ja. Ampak spet, recimo, lih zvečer, a ne, kaj zdaj ta film Priscilla o v bistvu ženi od Elvis Presleya. In spet, ona je bila res najbolj možno podrejena, tako, da je bila, on je bil tako king of rock and roll, ona je pa sam tako njegova žena. In tako, stara je bila ne 14, ko sta se spoznala, se pravi, že tako weird, a ne, in to, in vse, in hočem reči, tako, kljub temu, da je bila tako žena od Elvis Presleya, je totalno bila nesrečna in ni bila cool in ločila sta se pri 30-ih in ja. Ona je v bistvu pol, je cel life bo zdaj zaznovana kot žena Elvis Presleya, a ne. Na se... svet za vse take slavne in neslavne normalne, iz izkušen, moraš vedno svoji punci dati veda, da ti je ona na prvem mestu. In ja. Moraš se čuti cenjena in moraš to non-stop fucking dokazovati. In ja, pol je easy life. Mislim, raj tudi, se moraš ful potruditi. Ja, no. Mislim, ja. Veš, ta od Prislija pač, on je bil fucking kralj, je vedel kam ušlo, ampak kažeš, ni dajal njej dovolj ljubezni. Mislim, on je nekaj kao, ne. Da je jav nekaj, ampak spet je pol bil že nekaj, kaj je rodila otroka, ba je, to ba je zdaj nekaj, je rekel, da njemu je ful weird sex z ljudmi, ki so rodili. Jesus. Tako, da ti to reče mož, tako, jaz sem ti zdaj neprivlačen, jaz sem tako, to ne more biti tako, a ja, jo, no, pa ti pač z drugimi zdaj. A ne. Bom jaz tlete čakala vsem. Tebi je to trnofalne? Mislim, se bo vzdržal v komentarju. Jaz bi se tudi. Ja. Ja, ne, to je bil en tako malo transition. Ti imaš troh, ko je bi tata? Ja, doma sem zvedel, da ga imam. Ne. Jaz drugega? Ne, ne še. Ne, mislim, super je, da,
da tako, mislim, ful enih bonitet v lajfu. Misliš davčne bonitete? Ja, ne, tako res ti, mislim, itak ti spremni življenje, eni pravi, a ti ga konča. ne, sam, tako, jaz sem postal bolj moški, boljši človek, tudi bolj sem tako zavedan se, kaj nekaj zdaj tudi moje poslanstvo, ne, bla, bla, bla. Spremeni pogled na svet, definitivno. Je naporno, mislim, naporno je tudi zato, ker pač tudi neke to obdobje, ki ne spiš, tudi živčnost. Ali zdaj sem se pogovarjal z enim kolegom, ki ima mojhnega otroka, je ta neki, to, ko si govoril, ko smo se pogovarjali o parih, ne, ti krajni konflikti nastanejo ob 2 zjutraj, ko sta oba ne ena spana, za toliko brezvezne stvari, da je, tako jaz bi vse opozoril, to nima veze z življenjem. Ti si tako, ne vem, recimo, oba, otrok se zbudi in je pokakan, ura je 2 zjutraj, oba sta tako, ok, oba se zbudite in zdaj tam neki ponoči, neki noči, ta luč prežgat za to, da se ne bo še bolj razbudil in zdaj tako, ajde mi robček, tako, ne, ta robček, ne on robček, kaj si mi dal ta robček, a pizno, ne vem, kje robček, aaa, še enkrat tako iz nule eskalira v, tako, sam zato, ker tako, kako ne veš, kje robček, sad sem si že rekla, pa pizno, ne vem, kje robček, ne, in pa tako, prav pa dej sama, dej ti sama, ne, ker se skrega. Pol dojenček pokakan tam stoji. Zato sam se tukaj in tako spoh, takrat moški se mi zim, ker pač ona je toliko polna enih hormonov, ki jim tako šopa in ti možeš biti samo, ok, mirno, mirno, ja, ja, ok, sveda ne ta robček, sveda ta robček. Moraš pick your battles. Ja, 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 ja. Mislim, ne, no battles, zato ker pač je brez veze, ker spoh ni battle, ker je samo utrujenost. Amen. Mislim, takrat mislim, da pozivam moške, da moramo tako samo vdihem, pa sam biti tako, to nima veze z mano, to nima veze z mano, to ni konflikt. Ne, sam tako, ona... Pač, hejta vse moške, ne samo mene. Koliko je star tvoj? 4 leta je star. In? 4,5. Kako je kej? Zdaj že hodi, govori. Pameten, mislim, lep. ne, ful ima dobro. Mislim, zdaj že prav se šali, tako, zdaj kaj nekaj reče, pa tako reče, ja, hejco sem se. A ima kej tvojega, že vidiš kej? Mislim, da ima nekaj tega vseb, itak vidi, a ne, vse to je v bistvu bolj, da posnema, pa ne vem, pleše, pa poje, pa nastopa, pa vidi tako mene, da nekaj, mislim, ne, bolj mi to smešno, da ne vem, tudi njegovi prijatelji, moji prijatelji so vsi nastopajoči, a ne, in tako mi, da ne, gledajo TV, pa je pač Klemen Buča na televiziji, njegov praktično stric, a ne, kaj sem njegova poročna priča in je tako, pač, ale, stric Klemen je na televiziji, a ne, tako. Sredi, to je flex, ko imaš tako take kolege. Ja, in pol, ne vem, greva in pač tako, moji prijatelji so vsi tako tudi neki nastopijoči režiseri, ja, še ne, tako, igravci, pač njegov, mislim, moj najboljši prijatelj iz Makedonije, Saško, kot se je igral v našem filmu, on je tam v Makedoniji zvezda, tako kot zrnec, ne, in pač je on, stric Saško, ne, a on tam na plakatih za film naš, in tako mi da greva v Cineplex in pač, stric Saško na plakatu, veš, tako, njemu se zdi, moj bo tako do prijatelja v svojih, kao, a tvoj stric ni na televiziji. Kje ti luzer, stari? Mali bo fleksov na vse. Mislim, tako malo mal ga moram tako, ej, to drugače ni normalno. Mislim, ti živiš high life, mali. Ja, ja, ja. Ne, ampak je tako, da se heca, ki vidi tako, da se jaz tudi kaj pohecam, pa je, mislim, tako pa pol, je pa ful tak, da ne vem, znam, če mi tako reče, a ti, tako ful resno, tako, kaj so se zmenila? Je pa sva stala pred dvigalom, imamo zdrave noge. In zašla po stopnicah, ne, v tretji štup. Ampak je bil prav tako, ej, čaki, kaj mi dodelava, ne, tako, so že pritisala dvigala, da bi šla in pol on, a ti, kaj so se zmenila? Tako ful resno in pol, da so šla po stopnicah, ne. Sam spet, ne, on mene pol s tem spodbudi, da pač, ja, res so se to zmenila, da greva po stopnicah, ne. Ni tako ono, ma da, daj, ne, da se mi, ne, tako te sili, da si boljši človek, v bistvu. Je, ki moraš biti vzor, ne? Ja, ja, ja. Veš, kjer obljube moraš držati pred sem? Do sebe. Obljube do sebe. Ja, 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 točno to, ja, obljube. Pač, tako tudi enkrat se spomnim, je bil mal moment, on je bil, šli smo na morje, na eno plažo in tam je spoznal eno punco, ne, eno, tako, neka mula je bila. In on kar nekaj tako okrog nje, nekaj tako, prav videl sem ga, da je kar nekaj. In je tako player, veš, in pa tako. To nima po tebi? Ne, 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 sam, pa spet zato, ker zdaj ima, zdaj mi je, da ja, mislim, zdaj vidi, da pač, jaz moram reči, dej, ker mi obobje palčke, dej mu eno tako ponudno, ne, in on tako, ok, ok, in tako, providu sem ga, ok, tako prav, 3-letni mulci, da kač, ja, in on nabira, tako, ajde, in tako gre, in spet ona pride, in on je tako, kao, stran gleda, in tako, kao, jaz njemu, tako, ajde, ti, in on, in pa res, v enem trenutku je da tako na tla, ne, pa je tako, ne na tla, dej na brisačo je, da je tako, ne, ne, da bo vedno ne na tle, da bo mislil, da se smeti, ne, in pa res je da na brisačo in ona kao pride in tako svoje mami odnese zdaj to te palčko in kao, mame, gledaj, sem dobila in ona tako neki, dej njemu ti neki drugi, ne, in pa ona da tako, in pa
oba jesta tako, tako kao, da se ne poznata, tisti in pol neki začneta se pogovarjati. Ne, tako ful ljubo. Dore palčka. Ja, jaz sem tako daleč gledal, sem je tako, faka, ne. Samo mi smo skozi mene, tako kao, skozi mene, kaj, pa je tako, čudaj, močno. In pa na koncu mi je rekel, ja, bi sladolet, lahko kupimo tudi punčki sladolet in pa smo šli sladolet in sta pa oba tako lizala ta sladoletem in sta bila tako, kaj, ful sta bila cute. No in na koncu je zgodilo, da kao, jutr se dobimo tukaj spet na tej plaži. In mi se peljemo naslednji dan na plaži in on joka, kao obljubil sem, da pridem, ne, ker smo pa bili tako, da gremo na eno drugo plažo. Ne. In on tako, ne, obljubil sem in potem sem bil ful tako v dilemi, kao, ok, ajde, obljubil si. Ne moraš ga zajebati, stari. Sej to in potem, ajde, obljubil si in tako, kao, dobro, čeprav se si mi do oba znežil, ne, se si želeli na drugo plažo, ampak on pa pač je joko, kao, ne, pa če smo rekli, da pridemo, ok, gremo zdaj tja in ni bilo punce. Ne. Veš, si ga pripravil na real life. In tako je bilo kao, kje pa je zdaj ona, je nije. In pa dejansko ni prišla in tako je bilo kao, šit, ne. Sam ženske. Pač smo držali se obljubo. Ne, ženske, držali. Lahko so bili starši krivi, so hoteli na drugo plažo. Ženske, ja. Ne, ženske. Ne, sej, mislim, babica je bila takrat meni se kriva. Babica, stare ženske. Ja, jutri pridamo, ja. Kao, veš, koliko drugih fantkov je še na drugih plažah. Pa itak je bila ona iz Hrvaške, se sploh se niste razumela, tako, mislim, itak je... Language, ne, ljubeze nima jezikov, to ja, so se štekali. Ljubezen ima me, ja. Ja, ja. Be, imaš kaj še na svet za vse mlade? Ne vem, komike, za, mlade, za, komike. Za fante nasploh. Mislim, ja, si me sicer... Mislim, jaz, biznisu. Moj način na svet je vedno drzni si, ne, tako pač, da pač, če čutiš nekaj, pač drzni si. Ta se mi zdi tako, da moraš, mislim, malo moraš, ko bi rekel, imeti kahones, daj tako, sicer ne na zastramen način, ampak časih moraš pač malo iti skozi glavo, skozi zid, ja. Pa pa če nekaj verjameš, pač moraš iti vsaj probati, sej pa lahko vedno rečeš, ja, probal sem. Sem se lahko veš na prejšnjo stanje. Ja, ja, zato tako, mislim, to s puncem pa jaz mislim, da je taka stvar, da res tako se probati biti čim bolj sproščen, predvsem v tistih mlajših letih, ker se mi zdi, da zdaj sploh zaradi socialnih omrežij, da vsi hočejo ful hitreji rezultate. A ne. Ful je tako, ne vem, vidiš enega 20-letnika in je že tako, a, vse sem zasrel. A ne, in je tako, stari, ti si 20, a ne, vizi, vse bo. A ne. Tako, ker vidiš, da je, ne vem, pa že un 20-letnik milionar, a ne, pa kar kol. Mislim, predvsem tudi, jaz se spomnim, moj vrstnik je Tony Parker, tako šarkaš, a ne. On je toliko star, kaj jaz. In jaz sem bil študent, star pač nekaj čez 20 in sem pač bil v eni mali sobici, nisem imel nič niti za burek, nisem imel tako nič denarja, nič, nekaj sem se učil, nisem imel punce. In Tony Parker je bil takrat MVP NBA finala, ki so ga zmagali in lih se je poročil z Evo Longorijo, nekaj tako. In jaz sem bil tako, kako lahko nekdo, ki je isto star, kaj jaz, ima že vse, jaz pa nimam nič, ne, tako se mi zdel. Tako, poročenje, milionar, finale NBA, tako, jaz pa tam v eni sobici, tako, kjer loser sem jaz, tako, ne, sam... Vse ob svojem cajtu. Ja, ja, spet je percepcija, tako, po drugi strani pa on končal kariero, jaz pa imam pa občutek, da sem šele začel, ne, mislim, da šele začenjam. Ima on film. Imam film, imam nov scenarij o razvoju, imam knjigo, pišem zdaj o začetki stand-upa za mladinsko knjigo, ja. To je knjiga v bistvu tako kot neka zgodovina, mislim tako, zakaj smo taki, kdo smo komiki, kaj delamo, zakaj delamo to, skozi oči vseh komikov, ne, tako v bistvu, da bi... Na sploh ali samo slovenska scena? Slovenska pa malo balkanska, tako, ja. Nov show, vse, mislim tako, vse mi zdi, da tako da... A ja, daj po flexa. Ja, okay. Fleximo vse, to. Kdaj bo okay? Elektro banana se imenuje nov show. In ker? Zakaj me spominja tukaj na nek vibrator? Ja, jas. Ej, v bistvu si drugi, kaj to rekel. Nisem prej na to pomislil. Pa elektrobanana. Elektrobanana, ja. Ja, zdaj sem tako fakt. Šta kaš? Ja. Inač, no, to ni šov od Dildo, ampak če bi kdo hotel biti sponsor. Ne, tako v bistvu poanta te turneje je to, da bi bila čim bolj carbon neutral, se pravi, čim manj ugličnega otisa. Torej, kot reči, da se ne boš vozil okoli za šove. K meni, ja. Ne, bomo imeli električne avte, z električnimi avte, nice. Pa tako pa, da bi čim manj smetili, čim manj plastike, kakšno ene 100 dreves, da bi posadili v zameno. Tako, tak, malo tak. Lepo. Kako zdaj nekaj prispevati nazaj, lepo. Ampak po drugi strani pa smeh, pač moje fore zebancija tako, ne zdaj uno, ja zdaj bomo pa govorili o tem, kako so moški pa ženski različni, a ne, joj. Ja, to mislim, da je zelo tako splošno. To bi se rad malo, tako, to bo sam tako rastor, a ne. Top. Ja, tako da vabim. Kdaj pa?
Ja, mislim, zdaj aprila, daj smo zdaj zunje, da je to zdaj že zunje. To bo v torek je zunaj. Ne, tako hitro. Ja. Okay. Aprila, 20. aprila je predpremjera. To je v bistvu bil moj cilj, da pred poletjem se prisilim, da že naredim to testno verzijo, ko smo se prej pogovarjali, da narediš nekaj tako, da probaš te fore, pa pa imam čas čez poletje, da pripravim se, pa jeseni turneje. Super, bravo. Za na konec, imaš kakšno vprašanje za nas? Tip? Ja. Prašaj. Jaz bi vaj vprašal, če imate kakšen nasvet za me, kako dobro spromovirati nov stand-up, tudi med neko publiko, ki zdaj me ne pozna. Jaz se mi zdi imel en tak vrhunc, nekje 2018, se mi zdi, da sem bil tako dost, tako rekel, vroč. Tako neki stand-upi, pa televizija, pa uno, pa tako Instagram mi je ful, tako ful sem imel dobre številke. Pa tako je 19-20 je prišla korona, sem začel pisati film, snemal film, tako in sem malo out zdaj. Čutam, da sem out. Leto se mi prvič zgodil decembra, da sem mi pošila maile nekaj, če bi nastopil za eno firmo, parkat to in sem odpisal, ja, z veseljem sem frej in pa oni, joj, smo enega drugega vzeli. Mm. In sem mi tako, aha, in pa tako zvem koga, recimo, sem mi tako, kaj, z njim sem videl že tako, mislim, raj so njega, namis mene. Ok, tako čutil sem, da kao... Čutiš, opa, da moraš spet malo nazaj. Ne, moram nazaj, tako da če imate kakšen nasvet za me, kako dosežite novo publiko. Ja, TikTok, Instagram, prisoten, mi smo se pogovarjali že klipi, da te vidijo, kdo si, kaj si, kaj delaš. Ja, ja. Veš pač komiki, zdaj vse, kar daje na naši sceni je, imam na sto, pridi me gledati, brate, kdo si ti? Ja. Kažem za tvoje fore, zakaj te moram priti gledati? Ja, in to moraš dati več ven, da se vidi, kaj pričakovati. No. Uh-huh, okay. Več biti aktiven, graditi community, ne? Community. Kako pa, mislim, kako ustvariti to neko zvestobo? Mislim, pa tudi, mislim, kaj spoh, tako me, ne, recimo, tako sem tudi videl preko, sem nekaj časa vodil maturantske plese, mislim, se še zdaj, sem tako sem čutil, da recimo šole so me same zbrali, oni so jim ponudili, imamo te pa te voditelje, ne, in tako so, ne vem, v enem trenutku sem jih imel 10, ne, recimo v Ljubljani, in tako pa ne, na 3 leta kasneje, pa 3, ne, tako, uh-huh. In se pravi, vmes so te, ki so bili takrat 18, so bili takrat 13, ne, in spoh, to je zdaj spet neka nova generacija, ki še zdaj prihaja, uh-huh. Zdaj te ljudje, mogoče, ko to gledajo, so tako, aha, ko on je že takrat začel, ne, ti misliš kao, pa so jaz sem na sceni, sam ne, ker so tako ljudje takrat stari 10, 12, 15, ja, in zdaj so novi obrazi, kako v bistvu hraniti to mladostniško energijo. Tudi, ja, ker so mladi, ne? Mladi največ boš dobil na TikToku. Ti pravim, to s kakšnimi tvojimi klipi, ne, da se vidi, kaj ti delaš, kakšen material imaš. Kdo mislim, se ti imaš, se mi zdi, se ti imaš te special, ne, in to, pa se komod bi dal. Mislim, sem videl, da Papič uporablja nek servis, mislim, neki objavlja, no? Je začel, ja. Tudi. Mislim, pa tudi te klipi iz teh podcastov se mi zdi nekaj, da se me tako, da me spoh spoznaš lahko, da vidiš dost sem, kaj delam. Ampak ja, zdaj v bistvu je ta neka dilema, ja, mislim, kaj, ne, tako po eni strani nek ta teater, ne, nekaj, kar tako tudi mladi, ne, recimo Špas teater je ful taka močna znamka, City teater, ampak to se mi zdi, da nekdo, ki je pod 30, skor ne hodi. Ne, nekaj. Uh-huh. Veš, kaj je nišno, je? Ja, ja. Če si v temu, ne, moja bivša, je ful rada hodila na predstave in to, ful rada ima komike in to, Špas teater, Punch in to vsako leto. Ja, ja, ja. Jaz sem prav bil, fakt, ti si res tako prvi človek mlad, ki je poznal, da to ful rada hodi. Zareči, dejansko so, ampak je res nišno eni samo. Ja, ja, ja. Je ne, kad tudi, okay, nimaš toliko denarja, vstopnine so pa že kar nekaj 20 evrov, 19, to je že tako za 2 it, je že 40 evrov, je že, a ne. Mislim, lej, sej pač fejmiči, ne? Ja. Na njihove predstave pač kdo hodi, ja, njihova publika, ne? Ja, ja, ker so prisotni. Ja, ja. Tako da to si moraš kaj narediti. Ne? V bistvu oni so si naredili, sem izda, ful dobro bazo, ne, s tem, ko so naredili podcast. Tudi. Ja, ja, se to vidite. Lepo ja. Za promocijo si naredili kanal. Ne? Pa... Ja, ja. Mislim, sej jaz, moja zadnja turneja je bila 2019, sitar, pa itak ta korona film. Takrat je bilo vse, sem imel razprodano turnejo, ne, se sem tako, kamorkoli sem šel, je bilo super. Sem zdaj bil v bistvu, zdaj sem kremal tako, a ne, prestrašen, mislim, malo tega tako. Ja. Vračam se, tako rad bi naredil spet isto, a ne, spet malo so ljudje pozabili name v mest, nekateri so na novo me odkrili, eni so gledali film, eni niso gledali filma, a ne, se film je v Sloveniji gledal 10,000 gledalcev, ker smo li govorili, se, to je kar velika številka za Slovenijo, hkrati pa ni, ne, to, kar imajo zdaj gepak, ki se res rasturajo. Šara od druga zlata rola, pa, what the fuck, stari, prejako. No, 50 jure, ne? Oni imajo dobro promocijo. Ja, tam so, tam so vsi težki kreatori na TikToku. Ja, mislim, ja, ta niso, mislim, imaš Kladnika, imaš Kukoviča, ja, ampak Kukovič. Si videl, kakšne delajo oni TikToke.
za Gepak film. Ja, pa kdo miš, da je to, se je to stalo na dva, ne zade? Ja, ja, ja. Ti pravim, pač oni so težki, vsak dan TikTok je šopan, se neko v žikcu in zdaj premijera, ki je prišpilen, ko je rekel, fuck me, ni over, še en mesec, dva promocija, ja, stari, ja, ja. Ustreli me. Se to. Tako da, jaz, to je pomembno, ne? Jaz sem gledal zdaj, ko so, recimo, doskrat vidiš na Instagramu, se te vidi, neki igralec na snemanju filma ima nek govor za ekipo po snemanju, na zadnji dan snemanja. Daniel Craig, ki je bil James Bond, pa tako on tam neki hvala vsem, ki ste bili tukaj in, in ta Harry Potter, tudi Daniel Radcliffe, vsi tako neki govorijo. In pa vedno vidiš režiserja v zadju, ki je tako, ja, ja, kaj vam pa tako ve, da ga imam zdaj še dve leti dela, a ne, s tem filmom, oni so že vsi, o, konci, a, nikomu se nam, a, pa tako jaz bom mogel zdaj gledati te posnetke in se tako zajbavati in montirati in pa prepričovati ljudi in se zajbavati, a ne, prav vidiš in isto žiga, ja, ker že film narejen, premiera se, je, in tako on še kar dela, a ne. Ko je bil tukaj, se mu je vedelo, da je plačal ceno. Ja. Aha, ja, ja. Zjebalo ga je, kaj si mislim, se to te, to te, mislim, se to, tudi, to, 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 to je life, ja, mislim, ja. Da. Se to je ono, to je ono, veš, to je ono, ki ti vedno rečeš kao, da mora biti balance. Samo mislim, da ne obstaja balance, ko hočeš nekaj narediti velikega. Ne, ne, balance je, balance bo prišel. To, ja. To je to. Mislim, ne moraš imeti to... onega dnevnega balansa, lahko imaš balance na daljši rok, ampak ja, periodo to. Moraš imeti tašno, včasih moraš samo on grist. On ta film je toliko dal not, da zdaj dobiva toliko isto ven. Ja, ja. In tle nekako se mislim, vredno je multiplikativen okay, efekt. Mislim, tukaj on pri njemu dejansko je tako, da nima denarja, da bi lahko, ne vem, zaposlil pet ljudi, da mu pomagajo, a ne, in pol mora vse nas, nase, se to sem... Ma res drugo, ima tudi znanje. Pa pač, ker zna, ja, ja. Ja, sam, ne vem, je pa ena stvar, ki sem jaz opazil, pa mi je bilo ful smešno, preden je bil film zunaj, je on šel nekaj v Maroko, a ne, sam. Uh-huh. No, tega je v Barcelonu. Jaz, recimo, ne, mislim, še prav v Maroko nekaj, tako da je bil, ne, tako malo šel na dopust pred premiero. No, tega jaz recimo nisem naredil in se mi je še stokrat bolj poznal. Ne? Jaz sem bil tako, se res, to je dobra ideja. Tako, tipi se je tako najprej malo umaknil, da je pol prišel tako tudi malo polne energije, da je zdaj lahko zdržil spoh to. Jaz pa recimo smo montirali to premjera, fuj, in krenga, fuj, in mi smo imeli pol še premjera v Zagrebu, v Makedoniji. Se pravi, sem mogel videti. Si videje, bil posoti, ja. Videl, smo morali delati še za druge države. Mene tam kliče iz Zagreba, ubil te bom, če naš poslal tega do danes. A jaz doma 40 vročine ležim, ker sem pač izgorel doma, a ne. Tako, pa kaj si nisi mogel malo ohladiti? Ne, ful je bilo noro. Sem, in tudi v Makedoniji smo imeli tudi več kot 10.000 gledalcev, pa pol še po hrvaški Srbiji, zdaj je na televizijah po celi jugi, mislim, vojo Hrvaška, vojo Slovenija, Glej je v bistvu makedonski vojo. Pa pol to spol še, dobri deli si naredil. Mislim, denar ja ni toliko, bi si mislil, nisem vedel. Ampak je, dobro, 10 mil je 10 mil. Mislim, nismo še pokrili stroškov filma, recimo. A ne? Ne, sem še vedno malo buli. Ampak se na dolgi rok, pol. Ja. Ko bo enkrat Netflix skupil vseh mojih 10 filmov. To. Če, ko bo pokrito, je samo še profit. Pa je sam še profit. Prej začnemo mi snema, damo na Instagram vprašanje, da nas gej prašite, tako da petičkirat naš Instagram in danes ste nas prašali. E, zdaj te bomo mi testirali. Amina Akacar. E, veš, kaj sem tako tajem vprašati? Zakaj poveš username, če vsaki celomiš? Zakaj ne poveš samo vprašanja? Zato, ker da jih vključimo notri v potke, samo piš, da imajo eni neke username retardirane. Zdaj zanimalo, ki vedno se... Dobro. A je, kao, da malo iz identiteta razkrijemo. Ja. Ma ne, da so pač vključeni, da so naši, veš. Okay, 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 okay. V glavnem, Amina Akacar je prašala, povej foro. A, povej foro. Imaš kakšno go to foro? Ko ti rečejo, povej foro? To je ok, mora najprej vedeti po zadje. To je kar problem, zato kad najhujše je to, kad si tam ne vem, na carini, časih, na Hrvaškem si na meji in on te prepozna kao, ej, komik, foro, daj eno foro. In ti si tam v avto kao, a zdaj, če nam smešno, moram na stran zapela, takaj. In tak ti največja neumnost pade, tako. Ko se reče Srbu v vesolski ladi? Astronaut. In pa imam tako, ne, ne, zapel na stran in ti to. Jaz sem si eno naštimal in imam vedno eno go to, ko me prašajo, ta je tam. Okay, a tebe tretirajo kot komika? Poješ? Ne, ampak ko je tako, fuck, imaš ti se zabavim, povej nekaj zabavnega. Mislim, a imaš, a mi lahko razkriješ? Ne bom jo zdaj izdal, još par, ko bi ga vprašal. Jaz se kupam. Ti jo pol povem, ampak dejansko eno manki, če ne si vedno podprešil, ja, ja. Oh, fuck, ne, si sem zabaven, kaj zdaj bo mislil, da si sem ampak zabaven? Najbolj bizarno se mi zgodil, da je nekdo, jaz sem stal na prehodu za pešce in en z avtom šel mimo in odprl okno in je tako, ej, daj eno foro. Se bi tako, a je to driving comedy, mislim, tako tip, ker... No, si veš, da bi to bil biznis? Ja, jaz driving sam stojiš na prehodu in sam, tle, fore, držiš tako napis, ja. Fore za I eno. Mean.
Da biš odpovedal v službi, se voziš domov, greš tam, da te nasmeje, da ti izboljša dan. Ja, pa tako, tako nekaj. 5 evrov. Ne, QR kodo tlele, skeniraj, plačaj. Ne, post terminal, lepo. Ja. Neli Pika Zemljič, sem povedala, dela ful jake stvari. Mislim, do zdaj. Dela ful jake stvari. Ja, ti, po moje ti. Jake. Ja. Tako da, pohvale, pohvale. Oh, hvala, hvala, Neli, hvala. Sneaker Pika si. Sneaker. Kako to, da si postrigel vlase? To je moje zame. Ja. Spremembe malo, sem si jih naveličal. Daljši sem imel. Tako ti je bil tak režiserček vibe, da je pač... Ne, najboljši dis mi je dal Jure, prej si bil old money, zdaj sem no money. Tako je to ga povem vsem, ta me vedno smeje. Dobre. Ti nisi prej povedal to, kaj sem vprašal o vaju. Kaj pa ti misliš glede razvoja? Mislim, kako dosežeš mlajše. Mislim, to, kaj on ja. To vidi. Imaš tudi ki... Jo, jaz nisem toliko v tem biznisu, veš, tako da ne bom neki... Ampak ti tako kot pa ekonomist. Ma, jaz mislim, da kar nam uspeva je... Veš kaj? Kako bi z tebe dobo, da prideš? Recimo, kaj sem jaz naredil? Jaz sem našel nekoga, ki ga to ful veseli. In to je on. A ne, ampak recimo, če bi jaz rekel, kako jaz lahko Jureta dobim, da pride na moj šov v Kopar? Vreč, a bo šel v Kopar? Ja. Mislim, kaj delati na šov? A ti tudi živiš blizu? Ja, kaj delati na šov? Kot... Ne, gledat moj a, kako bi mene prepričal, da bi... Ja. Gledalca, kot si ti, da prideš na šov. Da plačaš 15 evrov. Dobro vprašanje. Dobro vprašanje. Jaz nimam recimo TikToka, tako da mene tle ne bi našel. Kaj pa imaš? Instagram. Instagram imam. Zato videli iz TikToka, da še na Instagram. Ja, ja. Jaz imam Instagram, ampak... Ja, bi pa ta nalepka gore v TikToka. Ja, ne sme, ja. Ja, za hejta. Kako bi mene prepričal? Res bi mogel začutiti tebe. Mislim, veš kako mislim, pač ono, aha, hočem njega iti poslušati. Ja, recimo, ja. Jaz sem šel z en band, en Rufus du Sol, sem šel v Madrid na koncert. Rufus du Sol, ja. To znam, ja. Šel v Madrid, samo njih poslušati. Ne hodim na koncert, ampak sem kup karto, šel v Madrid. Ja, ja. Veš, tako da moram reči, aha, ta je smešen. Ja, in to nekje te moram videti. Plus convenience. Ja, Malček, ja, ampak koliko je convenience. A ne, kaj jaz recimo, mislim, da če bi naredil v Ankaranu šel, nisem dost močen za Ankaran, tako da bi mogel sam Koper recimo pa Piran ja. Na obali, da je to dovolj. A se boš zapelil v Koper, mislim, iz Ankarana ali pa iz kjerkoli? Zdaj v tem trenutku ne. Ne vem pa, ko bi me pripričal. Mislim, naredil bi, mislim, zdaj, če bi mi rekel, Jure, pridi na moj šov, bi prišel. No, neko dobro. Po karto, ne, ampak te, jaz govorim zdaj, ko nek, ne, ne Jure, bil, ne, moj, recimo, nek substitut bi mene. Bi... Plakat me ne je pripričal, TikTok me ne je pripričal, Instagram me ne je pripričal, tako da ne vem. Mogel bi se pravi, da bi mogel videti, recimo, 10 mojih video, ki bi te nasmejali in pol bi slučajno videl, da jaz nastopam in bi tako, ej, ta legenda, to pa moram imeti. Mogoče z ust do ust, mogoče to je malo. To, bi, to name dosti vpliva, taka promocija. Da ti ljudje reče, da reče, ja, sem... da igramo na tako zelo, to ne je res zabaven, ne. Tako, ker... Kaj pa, hodiš kaj tako na dogodke, recimo, na stand-up? Škaj, jaz ful ne hodim nikamor, ker zdaj se res fokusiram samo na to, da dokončam ta cilj, ki ga imam. In to je 1 milijon evrov. Ja, do konca leta. Do konca leta. Ja. Ja, res to cilj. Ja, do besedno. Okay. Ja. Ne, jaz sem to malo... In to imam že cilj od 2023, isti. Aha, okay. Do konca tega leta. Tako da ja, ne vem. Jaz ful ne hodim zdaj nekaj naokoli. Ja, no. Se mi zdi malo, vse se mi zdi malo potrata časa. Ja, ja, razumem. Tako iskreno, no. Ja, ja. Še na trening sem hodil vsak dan, recimo grem zdaj dvakrat, teden, trikrat, tako da. Kakšen trening pa? Pa fitness pač, aj, recimo. Ampak ja, lej, se mi zdi, da po moje publika za stand-up so tako dosti krat, ne vem, se mi spremem, kakšen, veš, moraš ti gotoviti, kdo so te ljudje, ki... Ja, pa to so, ampak to so ja. Ljudje, to so v bistvu vsi ljudje, ki hodijo na dogodke, ki pač bojo šli na nekaj se zabavati, ki niso zdaj v tem trenutku obsedeni z nekim ciljem, a ne, imajo prosti čas. Ja, ma specifično mora biti človek, ki ima na voljo malo ekstra prihodka in ja, ja. Ekstra časa, torej so odrasli zaposleni ljudje ali pa mladi, ki te obožujejo. Ful ja, ja. Moraš biti za dogodke. Tam je bil še, ona ful rada hodila na koncerte, vse te stand-upe, jaz mislim tako, fuck, zanimivo, ker jaz nisem ja. Tak tip. Ja, ja, ja. In mi je bilo res ono, wow, res so ljudje, jo, to je nekaj najjačega. In njene kolegice tudi, in to je tako... Moraš sej, biti človek. Se ja, je, ja. Je jako, je jako. Ne, se je lepo iti, ja, ampak je jako. Ja, ne, pa da se ja. Spraviš, moraš se spraviti od doma, moraš plačati. Ma ne, meni to ni bil nikoli problem. Vse, ki sem šel, sem užival. Aha. Ampak ni, da greš out of your way, da
ne vem, nabaviš mogoče, ok, ne vem. Sej, sej, mislim, jaz sem teorije tega, da pač ne prepričati ljudi, ki nočejo, da se jih sej prepriča. To, ali, ja. Recimo, ne bom zdaj to, mene brez veze, da, ja, recimo. Pač ti, če boš čutil, boš prišel, če ne, pa ne, ampak po drugi strani pa tako, ja, spet, tudi, sej, tudi Slovenija 2 milijona ljudi, ali spet unih 10 tisoč. Angažirati svoje fene, v bistvu, no, ja, da narediš dobro, dobro, da... da mislim, neka konsistenca rabiš. Dobro bazo in negovati ono bazo. In negovati, recimo, da je 3 klipe na teden, 4, tako kot delamo mi. Ja, ne? In dobre klipe, 3-4 klipe na teden in da ono bazo engageš non-stop na Instagramu, tam daš kaj še non in pol veš, da samo ko rabiš, da pridejo, samo daš, bum, ne, pride. Tako, ne, v tem smislu. Zdaj, zareč, mi, ne vem, na Instagramu imamo 7000 sledilcev v 2 leti. Zareč, če mene praviš, to je ful malo, ampak počasi jih, negujemo, veš. Ja, ja. Pa tudi niste verjetno ful denarja vlagali v to. Mislim, da bi ful oglašovala, ne? Ja, ne. Smo pač online samo, ne? Ja, se to je. Mislim, če bi videl še, ne vem, 100 jurjev reklamo, a ne, to je, koliko dajejo velike firme. A bi kaj pomagalo sploh? Mislim, nekaj bi, da bi saj dosegal več ljudi. Mislim, a kaj, kako da Slovenije ne pogaziš celo s TikTokom, se mi zdi, da jo pogaziš? Ja. No, veš, da vse človek ima telefonsko, ne bom, nima vsak, vsak mlajši človek večinoma ima TikTok, se mi zdi, no. Mislim, meni je vedno bizarno, lej povem što za, na konec, ki ta demografika in to, mi je mama že rekla večkrat sodelavke v službi, poslušajo naš podcast in tata, ki ima sodelavca 50+, tudi so našli naš podcast in poslušajo. Ja, tako da veš, kje da fakt ti naš našu, ne vem, ampak mamo. Ja. Da prijeti do ljudi. Kolega ima starega, ki dela v nočni, meni da je varnostnik, in je rekel, sem našel slučajno na YouTube in zdaj poslušam samo naše podcaste v nočni. Ja, tako, fest plus tip. Meni je ful bizarno, ko mi nekdo reče, da posluša podcast. Pa sorry, tako so ono zakaj. Ne, ful je tudi služb, ki so take, da ti to omogočajo. Ne? Ti, da omogočajo. Pa jaz tudi, jaz ful nimam veliko časa za podcaste, zato ker je pač tako, vedno rabim možgane metalizirane zase. Ja. Nimam veliko dela, tako da bi ne, mogoče, ko se sam doskrat poslušam podcast, tako na te slušalke. Takrat res pašajo podcasti, ko pospravljaš. Nekaj delaš, ja. Ja, da, neki so v enem z neko, v neki družbi, ne, v bistvu ljudi. Ampak ja, tako pa, da, ne vem, ko pa delam, pa ne moram poslušati, ker pač me moti. V bistvu. Mislim, nobena stvar nisem fokusiral. Če pa si varnostnik, pa da v bistvu ne imaš čas, hvala, da ti pa še spet družba. Ne? Se potkaj se v bistvu tako, ti si zdaj za to. Ej, en četrti tle. Četrti, ja, ja. Šarav, sem četrtim. Ampak hotel sem reči sam še to, no, ko smo govorili o filmu, je to, da recimo naš film, pa je sicer imel ful dobre številke za slovenski film, ampak krati Gepak se mi zdi prav to, kar je dosegel in te mlade, ki hodijo v kino. Ja, ma oni so imeli že prej bazo. Bazo prej že, poleg tega je tako narejeno za mlade, a ne, mislim, je že tako ta energija mladostnička, medtem ko naš film pač ima enega makedonskega igralca, ki ga pač Slovenci ne poznamo, tudi če je najboljši, a ne, je še vedno tako nek starejši, tako on je star 40, spet, a ne, romantična komedija o 40-letniku je tudi tako malo. Ma ni to po moje. Po moje je samo to, da oni so baza, veš, te vsi, ki so zrasli neki social media, te, ki so slavni, se počutiš bolj, veš, ok, ta je en od nas. Ja. Veš, se poistovetiš z njim, po moje bolj. Ja, ne? Vi ste tako že, veš, to so neki zvezde, neki komik, neki voditelji, kaj on neke filme. Veš, koliko tvojih... Mi vas vrš se zdeme, po moje bolj. Koliko bi rekel, da tebe dejansko tvoji sledilci community pozna? Veš? Pozna kot človeka, ja, si, ja. Kot človeka, ne? Pozna tvoje delo, tvoje nastop, ampak who the fuck je din odbivc. Ja, ja, ja. In tle je po moje ta distanca, ki pri, ne vem, Kukoviču in Kladniku, veš, ki so na Instagramu in to, nekako viš film, kaj so, zakaj so. Niso, oni so delili en čas celog dan svojega življenja na TikToku. Jaz sem zdaj cel zategnjen, ki sem bil v fitnessu in bom uletel do Anja masaže, najjače masaže na obali. Če boš bil kdaj zategnjen na obali, pedi Anja masaže, najjače masaže. Ta teden sem se jaz v ponedeljek šišnul pri Barbarian Squad, Boštjan Barber, najjače na obali. In zdaj jaz moram reči, da danes nisem še nič jedel in bi ful zapasal Jure en čani burger, da gre v neki čopnit, tako da El Toro Steakhouse vsi čeknite in moram povedati, 15.3. vsi v El Toro praznik Reber. Tako da rezervirajte, kličte Reberca, se je cel dan, live muzika, eventič, ful jako. Ej, kaj pa live podcast? A, kaj? Live podcast? Imamo podcast, live. Jure, že učili so mu zažarele. 24.3. Supernova Rudnik, 4. Pridite nas pogledati. Zdaj vas imamo že 4. Ciljamo na 5. Tako, to je to. Hvala, ki si bil z nami. Ej, hvala, hvala za povabilo. Super sta. Tin, srečno. To je res, ko bil nek Pop TV uradni intervju. Srečno. Vse dobro.
Dobrodošli, zdaj pa gremo na vreme. Čau, čau, čujemo. Čau.